Ja, pa je ta chill guy. To mi je pa tako dalo. Jaz imam samo še to na TikToku. Jaz tudi. Čakam, da eksplodira To je ta token. boljši trendov. Mimo, Ever. Ja. A je veselje v tej bajti ali ni? A je? Pizda, držimo se za nitko, stari. Jaz sem čist fukan. Kaj se dogaja? Ne vem, stari. Ne vem. Jaz sem pa čakal, da bomo zdaj plesali, vriskali. Pa smo veseli. Ja. Jaz sem malo bolan, Aha, malo me neki pljuča jebejo. a res? Frent ima tudi pljučnico zdaj. A prav pljučenco? Ja, prav pljučnico. Kako se pa to kaže? Nimam pojma, stari. Bomo pogledali pol. Se ti si pa tudi neki bolan, ne? Škaj, jaz sem smrkam. En teden že smrkam, jaz imam sinuse. Kaj pa ti? Ne znam čisto razbrati tega. Ne, jaz Ampak je ekstrem. ekstrem česa. Ja, se Ja, to jaz ne sem vem. ekstremist, ne. Ja, se to ne vem. veš. Ekstrem v katero smer. Ne vem, kaj je tvoje vprašanje. Tudi jaz ne več. Kaj se dogaja? Ne, neč malo smo se dobili, da podcast posnamemo. Pa ga bomo. Ja, upam, da ga bomo. Bomo. Okay, kako sta, to smo dali čez. To je bil najbolj awkward štart dialoga. Ej, a boš kombučo? Ja, bom z veseljem. A boš ti tudi eno? Bom. Ja, pa grem še eno iskat. Ja, A boste preživela 5 sekund brez mene? Bova. po mojemu bo v tišini čakala. Ne bova. Biznis v nedeljo. Neki biznis. Call. Biznis vsak dan. Vsak dan. Vsak dan, Andrej. Vsak dan. To, kar te veseli, moraš delati čim bolj pogosto. Dober nasvet. Ej, gledalci so izglasovali tvojo frizuro? Ja, so. A ja, se res. A pa so... Mislim, da je odločitev bila med B pa C. B je bil kjer? Jo, ne vem. Jaz nisem videl, jaz sem sam videl spodi, da so A pisali je to, kar je B, C. zdaj bilo B ali pa C? Ja, Ker ne to je vem, največja ker nisem videl, kaj je bila, kera izbira. Jaz mislim, da je bila ta pobrita, pa ta zdaj. A nimamo to Tisto, na ki je pa Messengerju? bilo dolga, je bilo pa no. Ja. Dolga ni šla Tako da čez. saj vemo, kaj ne delati. Tako, pa da nisi zdaj v tem stanju, kaj je bed. Ja. No, se si upošteval, vidim. Pa se to imam zdaj že 1-2 leti, po moje, furam tako. Kje si se pa ti prehladil? Po mojemu sem dobil nek virus v pisarni, ki je full folka pol okoli neki začel padati dol, tako da. Ampak nič hudega, sam tam. Viš, to pa to, ko forsiraš pisarno. Pa se pa tako le bolezni širijo. Ej, ful mi je to zanimivo. Veliko sem razmišljal o tem par let nazaj, na kjer stran bom šel in sem začel ful zagovarjati to, da remote work je verjetno ena najslabših decisionov za veliko ljudi, ever in za film. Ampak v svojih oglasih takrat si pa ful promoviral to, a ne? Da si lahko remote. Ne, nikoli. A, ne? Ne, Aha, jaz sem okej. zmeri kontra, da nič remote. Ok. Mi strogo vsem pišemo tako, sploh, če si junior. Če ti vprašaš, da si remote, mi pove, da verjetno sploh, mislim, tvoja pričakovanja niso usklajena z našimi pričakovanji. In, no, tle zdaj pa stvari. Prvo, takrat se je svet tako razdelil v dva ekstrema, v te dve skupine. Ena velika skupina, remote je future, zdaj bo vse sam še remote, pa tako naprej. Meni se zdi tako, remote ne more biti future za vse firme, ki hočejo agresivno rast, pa skalati. Oziroma, da vzamem nazaj, obstaja firme, ki so uspešne in so vsi remote in vse cool, ampak obstaja tudi folk, ki dela 15 minut na dan, pa je uspešen, ampak takih ni velika, ne? Tako da nočeš... Probability za uspeh se zmanjša. Tako, probability za uspeh se po mojemu drastično zmanjša, če imaš kulturo, ki dela remote. Obstaja proti argument, da imaš dostop do talenta po celem svetu, kar kupim in je res. Ampak verjetno zdaj imamo pa že vsi frenda, vsaj enega, ki dela remote za več firm. In vse filmsko ne, naši zaposleni delajo sam za nas in bolj so produktivni od doma, kot v pisarni. Ne,
te vaši ljudje, ki mislim, jih jaz nekaj poznam, pa vem, da ima za vas še kak job. Plus, kaj je kritično, kar se je meni zdaj problem pri remote sodelavci, je to, če ti imaš mladega človeka brez izkušenj, njegova ključna stvar je to, da je hitrost učenja. In da se on hitro uči, je potreba po kvalitetni izmenjavi znanja v podjetju. Ta izmenjava je ne bom rekel nemogoča, ampak zelo, zelo težka, če ti imaš nekoga samo na Discordu, Slacku pa mailu. V primerjavi s tem, če ti sediš z nekom, če si na malci z nekom. To meni, ta izmenjava znanja je hitrejša in jaz mislim, da tudi večina, ne vsi, ampak večina 20 let starih fantov pa punc, ki išče svoj prvi job, jaz bi optimiziral na to, koliko sem naučil. In skozi jih se boš naučil manj, če boš delal od doma, koliko če bi sedel z nekom, ki je izjemen, pa z njim preživljal veliko ur. No in zdaj je zanimivo, ker sem takrat bil kar mal ekstrem, ker skoraj ko ne, ni šans, sploh se nočem pogovarjati, sploh pa juniorih se nočem pogovarjati o remote delu, ker se mi zdi slabo in za firmo, in za njega, za njo. Zdaj vidim pa zmeraj več teh zgodb, ker mi podjetniki pravijo, zelo nam je kultura, mogli smo začeti jovo na novo, odpustili smo folk, zdaj smo mogli dati novo ekipo, ker kultura je razpadla. In zdaj stari so se razvadili in so imeli 4 jobe in zdaj ne bi več šli nazaj v pisarno in tega noče sprejeti. Se mi zdi zdaj, da se svet postavlja nazaj na stare tennice v nekih aspektih in en je to. Sem vesel, se mi zdi, da bo bolj, jaz mislim, da bomo zihar bolj produktivni tako in jaz upam, da mladi bojo hitrej več napredovali. Pa tudi, jaz mislim, da je life boljši, če ti delaš z ljudmi, če si fizično obkoljen z ljudmi. In ok, če ti delaš remote, pa imaš full social life, mogoče to ni tak problem, ampak večina teh ljudi se jaz bojim, da nima full dobrega social life-a in pa niti v službo ne grejo, ker bi saj tam malo skompenzirali, pa imeli tam nek social life. Tako da ja. Jaz bi sam rekel, da itek se strinjam, to si povedal večino teh pozitivnih aspektov ne remote worka, ne? Ampak jaz vidim pač mešan bag je, ne? So prednosti pa slabosti, tako kot vsaki stvari. Pa ne vem, če bi rekel, da se vračamo na stare tirnice. Se mi zdi, da je COVID je kar pohitril to, da je več firm probal to in mislim, da ima veliko firm zdaj tako, en dan na teden imaš lahko remote, tega prej ni bilo. No. Da je malo mešano, ampak jaz se drugače strinjam z vsem, kar si rekel. Je pa res, da kot nek, ne vem, freelancer, ker sem jaz bil recimo 15 let, kar naenkrat se ti pool priložnosti odpre globalno, ne rabiš se pa premikati po svetu. Ne? Ja. To je ena recimo pozitivnih aspektov remota in za delodajalca in za delavca. Ne? Ti imaš večji pool delodajalcev, delodajalc ima večji pool delavcev in se lažje pomečajo. Ne? Jaz bi rekel, da je to bilo uspešno, ali pa da je to uspešno, da biš ponavadi več stvari za osnovo. Eno je to, da si ti verjetno bil nadpovprečno motivirana oseba, to pomaga. A ne? A veš, jaz tudi lahko hodim na nek remote faks, ampak osnova za to, mislim, predpogoj za to... Ja, več ljudi konča faks on-site. Tako, ko hodi fizično tja, tako, živi na kampusu. Pa tudi od delovnih iznosov je odvisno, kaj ti produciraš. Če je kle dosti jasno, kaj ti moraš dati, to je pa en predpogoj. Je pa vsem, kje si, nekdo se pa lahko skrije, ker ni jasen njegov iznos in pol ure na dan dela. Bolj, ko imaš ti jasno definirane procese, pa strukturo v firmi, lažje je to outsourcati nekomu, ki ga nikoli ne vidiš. In tudi mi imamo zaposlenih, jih imamo v tujini. Naš CEO, recimo, je v tujini. Ker bi se tako, verjetno ena izmed najbolj pomembnih funkcij v podjetju živi v tujini in ga ni, mislim, pač pride enkrat, dvakrat letno na team building, to je vse. Sicer
jaz zmeri, ki ga vidim, probam Slovenijo spet prodati in ga prepričati, da bi se vrnil nazaj. Ampak gre, ker je on ekstremno motivirana oseba in ni bil sploh pomislek na moji strani, da bi to predstavljalo kak problem. Ampak za večino sploh juniorjev. Mislim, pri nas je zdaj tako, jaz rečem vodjem, rečem, ok, vi ste zdaj tle kao neki šefi, seniori, to zdaj pomeni več odgovornosti, ful več odgovornosti. Kaj je to nek management? Okay. Ja, vsi, ki vodijo neki ljudi. Ki imajo neki ljudi pod seboj, za katere so odgovorni, pa jih vodijo. Ampak rečem tako, od te točke naprej je meni vse en. Kje delaš? Koliko delaš stvari? Lahko najn pogovor predstavlja na višji level, ko je, kaj je bilo doseženo. Ampak ti ne moš imeti pogovora na tem levelu z juniorjem, ker je to njegov prvi job. Da bi se ta oseba razviti in čustveno in dobiti kompetence, da lahko imaš ti pogovor na tem levelu. In tudi meni je imeti super ta pogovor, ker lahko me pogovarjava samo o tem, če si dosegel stvari. Ampak ja, pravi, bi ponavadi osebe nekaj časa, da pride na ta level. Za juniorje je res verjetno to velja, da je škoda za obe strani. Če niso prisotni v pisarni. Ja. To se mi zdi kar smiselno. Ja. Spet, obstajajo pa posamezniki, ki so ekstra motivirani, ekstra geni, ekstra pametni, ki pa so zelo uspešni lahko remote. To pa itak. Ja, se ta prihodnost dela, to je zelo zanimivo, sploh zdaj, kad te AI agentje prihajajo, ko boš v bistvu... Ta level mi je zelo zanimiv na Twitterju, veš, ker on ful zagovarja to, da si sam v podjetju. On prav vse sam naredi, Tako da to bo ena era za take ustvarjalce, se mi zdi. Se že začenja, to so te indie hackerji, se jim reče. Je pa zika tudi predpogoj pri njem to, da je nadpoprečno inteligenten človek. Ja, itak. Stvari, ki jih on počne, je pameten človek. Plus verjetno v pravem času, na pravem mestu, vse skupaj. Ampak ja, tudi meni on vzor, ali pa tako inspiracija pa nekih stvari. Da se da drugače delati, on tako čist drugače dela, kot večina sveta. Ja. Pa všeč mi je predvsem včasih, če si constraints po slovenski. Omejen. Če imaš dobre, kvalitetne omejitve, lahko pride neki boljši izdelki, boljši produkti. Po moje za inovacijo rabaš omejitve, zato ker ful imaš primerov, recimo zdaj, ko smo živeli od 2009 do zdaj, ki je bil denar zastonj in posledično tudi veliko kapitala, da veliko firm je preveč denarja dobilo od investitorjev in enostavno niso bili, veš, on the edge in niso inovirali, ker niso rabili. In lahko se ti to zgodi, da imaš preveč sredstev, premalo omejitev in se malo polenaš ali pa ne delaš toliko inovacij, kot bi, če bi mogel. Tako da to je pomemben point, to, kar si rekel. Doskrat je lahko omejitev prednost. Drugače moraš razmišljati drugače. No, in pri njem se to vidi, da dela stvari na drugačen način, pa koliko ne komplicira, zato ker je njegova omejitev, da je en človek. In pride na koncu do nekih rešitev, ki mogoče, če bi imel ti ful večjo ekipo, pa več fundinga, ne bi razmišljal tako, da bi lahko tja prišel. Doge, kaj je vajen komentar na to? Na token ali na Department of Government Efficiency? Ja, to je. Mislim, jaz se zelo zabavam. To bi mogel po celem svetu narediti. Jaz sem v bistvu čist optimističen, pa ful dobra ideja se mi zdi to. Da greš audit narediti vlade oziroma države, kaj se porablja, pa kako najdeti neučinkovitosti, pa to izboljšati. Pa ta primer tega Mileja v Argentini. Nisem sicer gledal, na Lex Fridmanu je bil. Ti si gledal? Polovico sem poslušal. Fantastičen. Smart model, najprej me je se ni me presenetil, ampak to dejstvo, koliko on res pozna in razume avstrijsko ekonomijo. Pa koliko v bistvu
je on kompetenten v tem, ko govori o faktih, veš, pa kaj so oni naredili, pa kakšne številke so bile tukaj, kakšne številke so bile tukaj, včasih, kakšne so zdaj, tako. Kaj jaz tako že kdaj, pa imam svojo, midva imava dost mehno zdaj firmo, veš, pa jaz kdaj kar kaj pozabam. Ja, valjda. On ima pa državo, a ne? In tako res sem videl, tako res me je šokiral na nek način, res koliko je on tako invested v to in koliko pozna vse, a veš, kaj se dogaja, kje so oni stvari izboljšali, kaj bojo še naredili. To je pač tako en tak generalni komentar, drugo je pa to, ja, ko ste se pogovarjala o tem, zakaj je on nek anarhokapitalista, ne? Da pač ne verjame v to, da mora država imeti ful neko veliko vlogo. Tako nekako mora biti servis državljanom v nekih stvareh, ki jih recimo trg ne more porihtati, ampak tudi tako on dost ne govori, da lahko trg veliko stvari porihta. In pol se pogovarjata o različnih teh idejah iz avstrijske ekonomije. Ja, in tako všeč mi je, da v bistvu to malo prihaja zdaj v ospredje, ne? Zato, ker znano je, da ne vem, zadnjih 70-80 let so vse v bistvu šole ekonomske ful keynesijansko ekonomijo, se pravi, da se more država utikati v trge in da ne more pač trg vsega servisirati. Da so v bistvu te cikli, in da ko pač ekonomija zabrede, mora v bistvu država rešiti. Da ne more trg. In kaj, zmeraj več ekonomskih šol po svetu je začel učiti bolj to filozofijo? Od druge svetovne vojne, pa med vojnama, ko so bile te hiperinflacije, to je bil nekako tako kao pokazatelj, da trgi bojo nekam zblazneli in pol bo nek kaos, ne? In pa je John Maynard Keynes je pač razvil neko teorijo, da mora država s tem, da se zadolži in da neka, ne vem, big deal da dela, da v bistvu ona spodbudi pa spet potrošnjo, ne? In to je ratala prevladujoča paradigma zadnjih, kaj je to, od 70 let, pač od druge svetovne vojne naprej. Pa zadnja leta ima še ta modern money theory. Tako, ja. Ki je pa, da lahko ti kar zadolžuješ se, pa printaš cash in je bo vse ok. To je itak podlaga za ta fractional reserve banking, ne? Kako se reče, frakcijsko bančništvo delnih rezerv, nekaj tazga. Ja, ker lahko poslovne banke dajo posojila na cash, ki ga nimajo, v bistvu, ne. Mogoče tako tisti, ki jih zanima to, dejansko dobra knjiga za začetek se mi zdi je Principles of Economics od tega Seyfedina Amusa, ki je Bitcoin Standard napisal. On nekako tako je bolj na tej strani avstrijske ekonomske šole, no in mi je všeč, da te ideje zdaj malo prihajajo. Naj mi le en tak zelo prominenten obraz, ki zdaj to promovira. Kaj si se ti z njim sliko zdaj sem videl? Za Seyfedinom, ja, s tem pisateljem, ki sem ga omenil, ja, bil je na tej konferenci v Mariboru od NiceHasha. Tako da ja, bomo videli, a bo se v bistvu več držav zdaj priključili na ta vlak, ne? Tako kot je Argentina, ki so res tako, ful sem v bistvu hotel, ali pa bi bilo dobro res ljudi v Argentini vprašati, ne? Kaj vse, veš, kaj mi lej pride na Lexa, to bo res vrhunska propaganda, ne? Ampak tako, rad bi, recimo, ne vem, da bi 100 ljudi zdaj random v Argentini vprašalo, veš, aj boljši life, ne? No, vse po GDP-ju bi to izimet. Ja, ampak... Ja, sem feeling je lahko drugačen, ne? Ker recimo Amerika ima zdaj ful dobre ekonomske kazalnike. Brezposelnost je skoraj na najnižji ravni v 30 letih, ne vem, BDP dosti raste, inflacija je šla malo dol. Ampak feeling Američanov, ko so jih spraševali po anketah, je pa tako ful je slabo, pred volitvami, ne? Tako da včasih je malo odstopanje
podatki pa feeling v družbi. Ampak to, kar si rekel, glih včeraj sem gledal dokumentarc na ta DV, a veš, ta... Vem, ti si največji fan. Se mi zdi, da so ful objektivni vedno, tako neko temo vzemejo. Ali so to Nemci? Nemci so. In tako obe smeri. In tako ne veš, v kaj te hoče prepričati dokumentarc in to mi je ful všeč. Da je tako balanced, ampak včasih pa lahko na silo balance iščeš. To mi pa tudi ni dobro. Ampak ja, so šli v Argentino in naslov je, bo polinkala Kristina, mislim, da sem ga dal v nov newsletter. 1 leto po Mileju in so šli tako gledati kazalnike in folk spraševati. In je folk razdeljen, saj tako je bilo prikazan v dokumentarcu. Imaš te podjetnike, ne vem, en dela luksuzne premium sladolede. On reče, zdaj končno lahko jaz delam. Ful so mi dali regulacij stran in kar naenkrat se mi je odprl trg v Franciji in jaz zdaj odpiram te. In je ful dober, malo moramo stisniti zdaj, ampak to je prava smer. Okay. Pa tako navaden folk, je pa tako protesti in tako dajo eni gospej, tako ful jezna, dajo pač mikrofon. Ja, mi smo... te politiki, ki so bili koruptivni, so nam pokradli državo, on nam je obljubil, da bo to vse spucil, on je pa najhujši izmed vseh. In to je bilo to. In sem prav tako razmišljal, koliko je težko, itak težko je biti politik, ampak težko je kakršnokoli maso ljudi voditi nekam. In rečeš, jaz bi rad bil vodja, a mi boste sledili, bomo, ampak hvala rata malo težko, ali pa ljudje se malo navadijo in tako imajo tebe za kot tizga, ki ga lahko kritizira. Neočakani smo kot ljudstvo. Rabaš krivca, po moje psihološko, zunaj sebe, da se malo boljš počutiš. Ti moraš hitro najti. Ja, tako. Kam bom zdaj ta svoj nezadovoljstvo dal? Ja. Mislim, po mojem prva stvar se to zgodi, da vse se začne s kampanjo. Dobena kampanja, po mojem v zgodnji kampanj se ni slišala na način skozi čas bomo malo pa pomalo lahko zboljševali te stvari. Ja. Mislim, da je glik njegov bil message tak. Zdaj bo full tough. Ampak folk je bil tako, mi rabimo, to država nam tone. Ne, to skoro hoče reči. Doskrat so obljube, ki jih imaš ti v kampanji, da se bo ene stvari popravile. In zdaj nek time frame, ki ga folk pričakuje, je skozi zmeri krajši, kot je realno to mogoče. In zdaj mogoče gre v pravo smer, ampak še vedno pa nisi tam, kjer si upal, da boš, po 1 letu, 2 letih. In takrat pa pol najdeš, se ne dogaja, ne pa se noče nič vezati za slovensko politiko, ko je čist premalo spremljam, da bi pametoval. Ampak to je zdaj tako malo, mislim, in v Argentini, in v Ameriki tako eksperiment, en večjih eksperimentov človeštva. In vsi zdaj gledajo, a to šlo zdaj ful na boljš, a to šlo ful na slabš. Ampak veš, kaj je fora? Analogija, ki je ful dobra, je tako, imaš narkomana, ki je ful časa na horsu in ti prideš in on tako, jaz trpim, moj life je v kurcu, tonem, na heroin, kradem, na heroin. Nekaj ne vejo. Da ne vejo, en misli na konju. Jaz mislim, da naši poslušalci. Zdaj se neke mame križajo. Ti si mainstream, veš, zdaj pač moraš... Moramo razbiti malo to, da ne bi bili mainstream. Moramo nekaj narediti. Hors pomeni heroin. Heroin. Ja, ne konj. Na heroinu je ta človek in on reče, to ne mi life, a mi lahko pomagaš. In ti prideš kot lider tega človeka, da ga boš ti ven spravil in ti mu vzemaš drogo. In kaj se zgodi? Zelo bad je, mogoče se celo poslabšal občutek. Ti si zdaj storilc, zločinc. In tako jaz mislim, veš, Argentina 200% ali 300% inflacije na leto, printamo cash, socialne transferje dajemo, višamo pokojnine, da si kupujemo volitve, pa to. To je folk na cuclju. Na heroinu. In zdaj ti ta heroin vzemaš. Valjda, da bo folk, saj eni aspekti družbe, meni je zdaj ful slabš. In sem prestrašen, kaj se bo zgodilo naslednji let. In je vse to razumljiv, ne?
Sam to, kar živiš v nerealnosti toliko časa, je boleč ta res. Ja. A veš, sam na drugi strani bi pa rekel, Klemen, ti nimaš pojma, Kako je? Ja, kako je, mi moramo to imeti, ljudje bojo, ne vem, na cesti. To je pa izziv pač politike, ker imaš toliko enih deležnikov in ti probaš žonglirati vse, da bo najboljš. Če imaš to, kako bi rekel, vzgib, da hočeš res dobro delati. Imaš veliko politikov ali pa večina, ki pač nima tega vzgiba. Ne? Sam za njega tako, ki ga vidim, jaz bi bil po mojem njegovem mestu, zdaj, ko so te protesti, pa tako, pa bi rekel, fakt je šit, stari. Zakaj bi se jaz s tem ukvarjal? A veš, hočem delati nekaj, pa težko je. Stari, točno to, ja. Jaz si fulkrat, kad gledam te politike, mislim, stari, če si ti sposoben, ti lahko zase poskrbiš na stojen način. Ampak ja, eni se najdejo tle noter in kljub krikom množic in nestrinjan in zaničevan, si na nekom mišljenju in verjameš v ta mišljenj in si tako, ja. Se to je herojsko, ne? Ker ti se v bistvu na nek način se žrtvuješ. To je zelo herojsko. Mislim, če so, ja, tako ko se rekel, če so pure intention v zadnji, je to zelo herojsko. Se tudi nek doktor tam preden, veš, ti dobi na urgenco nekoga in reče, to on pa zdaj, ne vem, z nožem odpred, ima ta nekoga, ki upije, ne, a veš, je tudi herojsko, on gre proti njem, zato, ker ve, da bo pol boljša, ne. Povem, recimo, imel sem eno izkušnjo v srednji šoli, ker sem nekaj želel narediti, pa sem imel pure intention, se bom vse povedal. A to je tam, ker si imel same sošolke v razredu? Skoraj, okay. Ja. Sprav, bili smo 4. letnik in ti imaš maturanski ples in maturanski ples ti plačaš eni šoli plesni in ona ti organizira maturanski ples, pa ti pa hočeš še upsellat after party. In oni rečejo, nič ne bo stal, mi smo najeli cel diskač in vi imate tam official after party. Še buse smo najeli in vas pripeljamo tja, ampak oni tam v bistvu zaslužijo spet, ker veš, ti za šankom plačuješ, ne? Po 5 evrov, 6 evrov na pijačo. Ne? In vemo, takrat smo vsi žejni, tistih razen škraba. In se ga pije, vsi vejo, da se ga bojo napili po maturanskem plesu. No, in jaz sem pa že 4 leta delal v centru, v diskaču, v ASU in mi smo imeli v sredo maturanski ples. In jaz sem vedel, ta lokal je zaprt takrat, načeloma. In se z menedžerjem, ki sem bil zelo dober z njim, mu rečem, jaz imam eno idejo. A bi lahko mi tukaj imeli after maturanskega plesa, pa še ful blizu je iz Gospodarca do ASA, do Knaflega prehoda, pa on tako, lahko to narediva, ampak jaz bom mogel prikazati nek promet, tako da nekaj minimalno boste mogli spiti. Pesko, koliko? Pa je rekel, 500-600 evrov bova mi dva dala, to pijačo bova dala ven, kar boste pa vi pil, bo pa zaston. Mi bova zrihtala pač pijačo in bomo mi imeli svojo pijačo in cel lokal za sebe. Za vso paralelko. Ne? Se pravi, jaz bi za 500 evrov zrihtu 5., 6. razredom, koliko nas je bilo. Ja, vsak bi mogel 5 evrov dati. Exactly. In jaz, ko ful dobra ideja. In jaz moram zdaj sam vse dobiti, da bo se strinjali, pa vsak bo 5 evrov dal, pa jaz nič ne bom zaslužil, plačali bomo tisto, ostalo bomo imeli pa zastonj. In mi bomo imeli svoj custom after party, kjer je pijače neomejeno in bomo vsi ful zadovoljni. In jaz... Slišiš res herojsko pisati. V tistih letih. Ja, to je bil moj pogled, kaj dobrega za druge narediti. Ja. Takrat. In imam čas samo pač 3 dni. Ful pozno se to spomnil in grem vsak razred in učiteljico, ki jih je imela tisto uro, vprašam, a imam lahko samo 3-minutni pitch. Da jaz njim to predstavim, vsi rečejo ja in grem na naslednji razred. In to v enem dnevu, jaz 5 razredov, jaz bom to imel pod, ja. In grem v 1. razred in jaz to povem in tako eni tako gledajo med sabo in tako ena reče, pa zakaj bi jaz dala 5 evrov, če
si lahko s frendico eno vodko za 5 evrov kupva, pa greva na klopco, pa se napijeva, pa greva pol tja, pa nič ne pijeva. Pesko, kva? Mislim, ti, to boš v lokalu, no, tako gospa. No, in pa se je začel govoriti, jaz sem šel vse te razrede, koliko bom jaz zdaj zaslužil, kva jaz zdaj delam, in sem bil točno tako. A fuck the shit. In pač nismo imeli. In takrat sem videl, koliko je težko v bistvu eno čredo zajediniti, ker sem rabil 100%, kako bi rekel, konsens. Volitve so 50, recimo. No, zdaj pa tisti pametnjakoviči, ki vedno komentirajo, Ja. ne povejo, kaj bi oni drugače naredili, da bi to uspeli. Ja. Veš kaj, jaz mislim, da je osnovna napaka bila tvoja, če se bo ta strinjala. In vodje morajo biti dobri v tem, da ne preskočijo prve faze. Kaj je že ta rek? Ti moraš zmeraj poskrbeti, da je osožen. Najprej, če ga hoče spraviti, da se premakne proti vodja. In ti si hotel preskočiti prvo fazo in jim prodajati nekaj, preden so oni imeli željo ali pa potrebo potem. Ja. Če bi ti znal nekako inicirati, da oni začnejo razmišljati o to smer, kje bi lahko zdaj mi dobili svoj diskač, kako bi lahko se mi nekaj zmenili in po bi jih pa ti lahko rešil, pa rekel, jaz lahko, kaj vam to zrihtam, je zdaj to njihova ideja in ti si jim samo pomagal to speljati. Tako si pa ti forsiral svojo idejo na njih in to pa skupina nikoli noče. Tako da čar je, kako uspeš, tudi takrat, ko imaš iskreno dobre namere za nekoga, vse ne vzeti njemu občutka, da je to njegova ideja. Pa njegova odločitev, čim bolj svobodna. Tako, on ima avtonomijo, pa tem, pa tako naprej. Oni bi v bistvu mogli mene prepričvati, na koncu pa prositi, to je že nekaj. Pa bi bil jaz tako, majde, ne vam bo, dajte vsak 5 evrov pa. Dajte mi hiter, prej si premislil. No, in kdo je danes vrhunski o tem? Je Elon Musk. Elon Musk je po mojemu najmanj hejtan, najbogatejši človek vseh časov. Najbogatejši, vsi že milijarderji. Preveč se zadržuješ na X-u. Pa premal v mainstream. Ampak v mainstream so bile volitve, na volitvah je Elon Musk prinesel zmago. Tako da mainstream je trenutno na strani za Muska, ne proti Musku. Ja, ampak te procenti so tako, veš. Ja, to je 2 milijona ljudi. Tam na 50-50 smo skoraj. No, ampak ni to zdaj mala skupina fanov. To je še vedno... Jaz bi rekel še vedno, da je zelo lik, ki polarizira. Tako da ni zdaj, veš, oboževan z vseh strani. Iz vseh ne, ampak redko nimaš veliko milijarderjev, dajmo kontra reči. Mogoče med milijarderji. Tako. Ja, to pa bi dal. Ma procentualno tisti, ki ga poznajo, ima manj hejterjev kot poprečen, izjemno bogat človek v tem svetu. Recimo Mark Zuckerberg prej, to je večino skoraj vse negativno. Ja, 80% folka ima stavljanje. Jeff Bezos tudi, ne? Jeff Bezos ima še vedno, večinoma, po mojem, je nek negativen vibe okoli njegovega brenda osebnega. Ne? Musk, a veš, je pa nekako, se mi zdi, da dal ta feeling zdaj, ajde, Američani, ajde, kaj glih proste vas bom jaz zdaj rešil. Ja, mogoče res. A veš, je nekako znal, da ta feeling, ajde, najprej vam bom jaz rešil Twitter, da ne boste izgubili svobodo govora. Ja. Jaz vam bom zdaj v bistvu pomagal dobiti nazaj svobodo govora in vsi smo rekli, hvala. Vsi ne, ja. Mislim, kolikor ne. Jaz ne. S temi se ti družiš. Ne, ampak jaz ful to čutim, kar je rekel Andrej. Recimo, Slovenija je ful specifična. Jaz mislim, da je večina ljudi sovraž. Nima pozitivnega mnenja glede Elon Muska. Jaz bi to stavil. Ker meni je recimo on všeč, ni perfekt. Ja, valjda ni perfekt. Ampak tako, všeč mi je, da en podjetniške
ideje pa vrednote daje naprej. To se mi zdi dobro za svet. Samo to. In vsakeč, kaj rečem pozitivno glede Elon Muska, čutim... A res? Ja, jaz mislim, da smo Slovenci ful tako, a veš... Ej, Klemen, poj pa ta podcast rešal v mainstream. Čist, to je pa zdaj sad news. Ja, sej lani je bil kaj med 100 najvplivnejšimi Slovenci, ne, si bil? Na 100. mestu, mislim. Da. A res? Po moje letos bo top 30. Ja, sej na 100. je rekel. Ne. 99. Eno sem premagal. Tino Gaber. Ja. Vse sem je rekel, sorry pač. Ej, ampak ne vem, kdo se bo zdaj više pospel. Tina ali ti? Po moje Tina. A zdaj nova? Tina bo. Po moje Tina je zdaj bolj začela. Ona je tudi začela podcast. No? A ja? Da, ja. Napad po desni. Ja. Ne, bolj po levi. Ja, po levi. Ja, ko smo lih pri lestvicah... Ampak če da reče, da je ta podcast je full woke ali pa levičarski. Ta? Ja. Kva? Kdo to? Ja. Tako, včasih dobim, včasih je pa desničarski. Ja, valjda. Pa sem tako, okej, pizda, odločite se. Dajte se vidva zmeniti. Ko smo lih pri lestvicah, zdaj spet lestvica najbogatejših Slovencov. Jani, kje si? Hej. Where we at, boy? Kaj se dogaja? Ej, jaz se premikam naprej. A si tam nekje na 110, da nisi mogel? Nazaj premikam. Jaz se premikam naprej, sem ostali se še bolj hiter. Ne vem, jaz mislim, da si moral vzeti malo pauze, da lahko jaz dohitim. Kje si pa ti? Ne vem. Ti imaš tu tam biti? Bitcoinu ne štejejo, tako da zaradi tega... Ja. Je pa, ne veš kam je pa ful všeč, da je zelo visok zdaj knez. Vse je bil Ti vedno. si ga imel na podcastu. Ja. Vse je bil vedno. On je letos Top 20 je bil vedno. Mislim, vedno. Ja, v zadnjih letih je bil zelo visok. V zadnjih letih, ampak zdaj je naredil on, mislim, da največji. Preskok. Največji preskok. Ja, od vseh. Koliko pa? Mislim, neki 150 milijonov. V enem letu. Ja, zdaj je premoženje kao 360, lani je bilo neki 170. Kako pa to računajo? Ja, vzamejo vse public podatke, ne. Javno dostopne podatke, pa neke ocene. Kao vrednost firme. Vse mislim, da je on komentiral, da to je neka imaginarna številka, da to samo v primeru, da bi oni to prodali, mogoče bi to bilo tako. Meni je ful všeč, ker prihaja nova generacija na to lestvico. Mislim, so eni stara gada, ki se še vedno držijo. Ki so tranzicijski. Tako. Tako da mi je všeč, da zmeri več imamo neke startup founderje, neko to novo generacijo, nove podjetnike. Se strinjam, ja. To mi je ful dobro videti. In ta lestvica je itak čist nerealna. Jaz mislim, da... Kdo to dela lestvico? Finance. Ja. Jaz mislim, da jaz bi si upal trditi, da prava ta lestvica vsebuje mogoče 20 oseb iz te lestvice. Aha, tako bi rekel. Da je full private nekih ljudi. Lej, cel kripto ni noter. Ja. Jaz poznam dober ljudi, ki bi mogli biti v top 10, pa jih ni v top 100. To se pa strinjam, ja. Zato, ker tudi ti poznaš kako izmed teh oseb, ki pač nima, oni lahko pač po bilancah firme gledajo, zdaj imaš pa folk, ki ima v tujini firme, pa imaš folk, ki ima pač kripto, ima folk, tako da jaz mislim, da mogoče 20 ljudi iz teh lestvic je dejansko med top 100, pa imaš pa ogromno ljudi, ki se trese vsako leto, če jih bojo našli, in pol si odahnejo, ki jih niso našli. Pa ne zato, ker imajo, da so na napačen način ta cash zaslužili, ampak zato, ker ta PR verjetno nobenemu ne pomaga, kolikor jim škoduje. Tako da nobenemu, ampak tako, večini ljudi ni, jaz vem, jaz poznam neki ljudi zelo dobro iz te lestvice, neki tako posredno, neposredno, in vem, da vsako leto od teh komentira bad, ker to je... Že to, da po moje je najslabše, če si v top 10, ker ta tabela je vedno... Ja, top 10 je najslabše. Je vedno prikazana, ne?
top 100 moraš iti zdaj že brati. In to gre redko kjer. Ampak vem, da ko se spadim, ko sem se tem pogovarjal, ko so na lestvici, to je pritisk. Kaj pa? Ja, prva stvar je, če imaš social media, zato recimo marsikdo nima, si bombardiran zgodbe dnevno iz cele Slovenije, kdo vse bi imel tvoj denar, zakaj. Tle so outfitovci naredili dobro. Ne vem, če vsi za enega vem, je naredil statement, jaz lahko doniram samo za case, ki jih jaz najdem, pa jaz izberem, zato da je lahko se izognil tem prešanjem, ker ti ne moreš vsem dati, pa vsem pomagati. Zdaj tudi nimaš kapacitete razmisliti o vseh in rekel, ne, jaz tiste, ki jaz najdem, v bistvu so edini case, ki bi jaz sponzoril vse ostalo, ki pride inbound do mene, I'm out. Tako da ja, je kar neki... Upside pa sploh ne vem, kaj je. Po mojem ga ni. Ja, odvisno, samski, po mojemu, je mal upside-a. Ne vem, če je pismo. Ampak mogoče to pojavljanje recimo to je Trump, če poznate njegovo zgodbo odprej, on je to skozi izkoriščal, ne? Da se je pojavljal v People Magazine, on je bil v bistvu nek tak, kako bi rekel v New Yorku, nek samc, nek... Influencer med podjetniki. Mogotec, gradbeni. Gradbeni mogotec, ampak v bistvu ta social life. Developer. Mislim, on je bil influencer. On je bil influencer in znal je graditi biznis na tej personi, ki je gradil. No in to sem hotel reči, da je on v bistvu svoj brand Trump on je znal to unovčiti ful dobro. In pol, to je nek luxury brand in pol je delal, ne vem, pršut, neki noži, stavba, hoteli, Tako da mogoče kakšen lahko na ta način. V Sloveniji nimamo tega. Jaz mislim, da v Sloveniji ta moment nimamo tega. Ja. Vse, kar imaš v Sloveniji, potem te, ki pridejo na lestvici, pa tam nočijo biti in potem... Ampak daj, poglej Merlaka, recimo. Ja. Ti si na lestvici, ljudje te poznajo in on ima neke tendence, da neke vloge snema, pojavlja se... Ampak to sem hotel komentirati. To mu pomaga, da folk klikne. Ja, on ima očitno željo, da folk gleda ta vlog, ne? Aha. In nekdo, ki ve, kdo je Merlak, ki ve, da je bogat, pa med najbogatejšimi, je to bolj zanimivo za gledati. Sam ne vem, če sta opazila, se je on zdaj malo umaknil iz javnosti. Ne vem, vem, da je bil prejšnja leta ful aktiven. Ni bilo ROI-ja nad pojavljanjem. Verjetno, Jaz, fiks. Ja. Jaz ne vem, kaj je bila njegova strategija, pa zakaj se je hotel pojavljati, ampak hočem tako povedati, da ti lahko, če imaš to strategijo, ti bo to pomagalo. A veš? Ja, mislim, meni je super, da se je pojavljal, ker je ful pameten, pa cool model, ki mislim, da je marsikaj pametnega povedal, pa da tudi malo razbije te mite, veš, ker vsi bogati se skrivajo in večina ljudi jih nikoli ne spozna in pa je to nek bao, tisti bogati, slabi strici iz ozadja. Tako da je cool, da imaš to neko transparentnost, zdaj tudi teh najbolj premožnih, je pa njem definitivno pomagalo to, da ni bil več operativen CEO v podjetju, ker se je začel on je exit naredil in on je pol začel. Ko imaš ti aktivno firmo, si nek direktor, je pa še toliko več downside, zdaj pridejo zaposleni do tebe, zakaj nam ti še ne povišaš plače? A kad te vidijo tam na Brijunima. Tako je, Jani, rekel si, da nimamo keša. Ja, ti pa zdaj na morju, na Hrvaškem na morju, ne v Sloveniji. Pa še tako razlagaš, koliko imaš keša. Ti si vloge neho, ne? To je bilo neka faza. Ni bilo ROI-ja. Ker ti imaš to pač, ker recimo lahko jaz svoj povem primer, meni to ful pomaga v lifeu. Na večjih področjih, v biznisu, na večjih področjih. Downside pa ni toliko zlo. Na netu je downside, na ulici pa na sestankih pa niti enkrat v 5 letih ni bilo ene negativne stvari. Da bi rekel, fakt škoda, ka se pojavljam. Tole mi je pa zdaj res pokvaril dan ali pa niti ene. Ja, jaz mislim, da je zelo podobno, kot je s temi eksperimenti.
če ste katerega zasledili, imaš neki podjetji, ki v preteklosti se odločilo za strategijo, da bo transparentno delil vse številke in v zameno so dobili nek PR, nek following, ki so jih ljudje spremljali, to meni, imel si neke... A slovenske? In tu je. Imel si tudi Slovence, ki so še transparentni, če se prav spomnim. Ki so imeli neke bloge, ki so vsako leto napisali, toliko sem zaslužil. In vse Levels to dela, ne? Ja, on še vedno to počne in on ima več upside kot downside. Zato, ker doskrat dobi pa novih projektov, zato stranke, partnere lažje dobi, to ima ful več upside. Ampak, kaj je marsikatero podjetje za rastjo ugotovil, da enkrat pride do flipa, kjer je pa več downside kot upside. A veš, ti imaš 5 ljudi zaposlenih, doben te ne pozna in ti zdaj spremeš strategijo o transparentnosti in več ljudi začne o tebi govoriti, te poznajo, te spremljajo, so tvoji fani, govorijo o tebi in to ti pomaga. Pa imaš pa ti 500 zaposlenih, vsi te že poznajo, ampak za sekundo, ko so zaposleni prebrali, da film gre dober, vsak razmišlja o tem, kaj bo še on lahko imel več od tega. Zdaj imaš spet nek pressure, ki ga ne bi imel, če ne bi tega šeril. Pa imaš mogoče nek pressure skupnosti širše, da ti bi zdaj mogel participirati v tem, pa v onem, zato ker ti lahko participiraš. Pa imaš, kaj najhujš, konkurenco, ki je tako, kaj lahko mi skupiramo? Zato, ker če njim gre dobro, pa je tle verjetno še potencial za nas in dobiš na potenco več nekih firm, ki te kopirajo, ker pa prej, ker nisi nič, a ne, ni tak problem, če te kdo kopira. Tako da se mi zdi, da se ta flip zgodi in tebi se še ni, ampak če vidva zdaj postavita 100 milijonsko firmo, se pa mogoče lahko zgodi flip. To se strinjam. Ampak pol si lahko tako, a sem jo jaz postavil tudi zaradi tega, ker je na začetku to ful pomagala, ne? Pa drugače ne bi stvar obstajala. Ja, a veš, ful je celostno treba. Zato pol nehaš. A ja, pol nehaš. Ja, to marsikdo naredi, pol pač neha. Vedno imaš opcijo, da spremeniš pač svoje delovanje in to je ful dobro, ampak tako, če pogledamo, a veš, Levelsa smo rekli, ker recimo launcha nov produkt, pa ima following na Twitterju in to ima instantno zaston, ne vem, feedback dobi, ne vem, bla bla. Elon Musk je najboljši v tem. On v bistvu, ne vem, koliko je njegov brand vreden kot Elon Musk za njegove firme. Ja, to sploh ne moreš zračunati. Pa ful dober PR dela. Ne? Ja. To Trumpa smo povedali, recimo v Sloveniji imaš Baskarol, ker jaz mislim, da tudi, a veš, to je nek brand v tem okolju in sigurno ti odpira neka vrata ali pa rečeš, jaz bi se s tem županom rad dobil. In ti dobiš sestank, ki ga drugače ne bi. Ne? Ja. Ti si ful znan, ne? V bistvu cela Slovenija te pozna. Čeprav, če bi on svoj čas dal v grajenje podjetja, na mesto, ki se je malo šel vmes politike, pa vse se on ni nikoli ful izpostavljal, se mi zdi. Mislim, je bilo obdobje, ki se je kar. Mislim, ni bil kot Trump, ki je šel na nek wrestling match. Ampak med bolj izpostavljenimi slovenski podjetniki. Ne bi rekel, da je njegova podjetje bolj uspešno zaradi tega. Njegova projekti, bi rekel, ne zdaj ta Pipistrel, ker ima v tujini neke kupce, ki jim je verjetno vsen, ampak pravim, zdaj, ki dela, ki gradi tam in 24 ur to predvaja, 16krat, če hočeš. On po moje samo pokliče, jaz vam bom dal intervju, če hočete. Jaz mislim, da imaš full leverage zaradi osebnega brenda, ampak včasih je pa negativno. To ne moreš paziti, a veš. Jaz mislim, da recimo Elon Musk, njemu se lahko zgodi, kot se je zgodil Bill Gatesu, kakšne teorije zaradi? Pa kar naenkrat gre cel svet proti tebi. Ja, ne smeš na Pedo Island. Moraš paziti. Zelo moraš paziti. Jaz mislim, da moraš tako noro mala napaka te lahko pokople in jaz mislim, da je realen scenarij, da bo Elon Musk je zdaj v poziciji, ki ni sustainable long term, po mojemu. Ja. Neko napako bo naredil, ki zdaj svet čaka. Zdaj čaka na eno napako. In ta napaka ga bomo pokopala in si bo skočil na njega rekli, evo, ni on tok perfekt, kot se je delo daje. Tako da med tak imič je, ki ga ima on, je nevadno, po mojemu. Pa bi stavil na to, da se bo neki tako... Če bi mogel staviti na eno izmed 2 stvari, bi stavil na to, da se bo v naslednjih 10 letih zgodil preobrat, da bo naredil neko napako in bo dobil full haterjev.
Donald Trump je imel to. Njemu se je to večkrat, vsaj enkrat zgodilo, če ne večkrat v karieri. Enkrat je bankrotiral mesto, šli vsi, so takrat šli vsi proti njem, Polke, prvič kandidiral za predsednika, pa full failo so se mu vsi smeli. Veš, je šel čez pad teh ciklov, ki se je full posmehval, pa so imeli slabo mnenje. Večino slabo mnenje o njem. Zdaj je pač na vrhuncu. Pa tudi ne bi stavil. Se pravi, ne bi stavil na usodno napako, sam pač nek preobrat. Ja, da je to cikl. Ker za Bill Gatesa bi jaz rekel, ker zdaj sem gledal njegov ta dokumentarc na Netflixu. A si videl, koliko je ocenjen? Ful mal, verjetno. Stari, jaz sem znam potem, da 7,5 je minimum. Sa Netflix ima že tako ful nižje ocene na ime. On ima tako bi rekel, ne vem, 6, pa še nekaj ocene, če ne še manj. In jaz to me pa res zanima, zakaj so toliko slabo ocenili. In vsi hejtajo njega. V komentarju je tako, Bill Gates, on je cel svet. In tako, sploh nisi gledal dokumentarca. In tlej sem videl, koliko je on zdaj. On je zdaj one of the most hated men, po mojemu, na svetu. Ja, ampak jaz mislim, da z razlogom. Aha, zdaj misliš, da je z razlogom. Pogledal sem ta dokumentarc in vidiš, kakšen je bil namen. Namen je, gremo mi Bila predstaviti, takšen, kakršen je, da mal te teorije zarote mal, a veš? 6 ima oceno, 6. Da mal to omilimo, pa pokažemo, PR spin naredimo. Veš, on pomaga za global warming, za svetovno zdravstveno krizo, ne. Ful stvari pa donira svoj denar, to ful podarja, ne, 120 milijard bondov stran v to fundacijo, ne. In tako vidim namen in pol ena izmed epizod je bila o družbenih medijih pa dezinformacijah. In tam sem videl, kaj so oni hoteli narediti, ne. On se usede v sejno in oni mu pokažejo najnovejše teorije zarote glede njega. In oni tako, in najbolj absurdne dajo gor, zato da se mal smejemo tudi mi, ki gledamo, pa rečemo, le kaj mu delajo, ne. To za Epsteina pa niso niti enkrat omenili. In tukaj je meni bilo tako, če se že greš pred svoj imidž, pa recimo, da nič nisi naredil, pay it all the way. Pej reč, govorimo za Epsteina, bil sem tam zato, ker sem to delal. A veš? Ok, ampak, tle a si gledal dokumentarc? Pogledal sem jaz sem pogledal. Tega nisi. No, jaz mislim, da ti to ne naredi usluge, če hočeš malo pred, ampak ne čist. To je res. In folk ne zaupati, no. Ampak jaz mislim, da ti ne moreš tudi, dajmo zdaj samo kot hipotezo, tudi da on ni imel nič z temi puncami pa tako naprej. Če on potrdi, da je bil tam, noben več od tiste besede naprej ne posluša. Je konc. Aha, smo vedeli. Zakaj narediš pol dokumentarc o tem, ko ljudje govorijo teorije zarote o tebi? Pol tega dela. On ne more potrditi. Zato, ker ko bo rekel, sem bil od tiste besede naprej, je kriv in noben več ne posluša. Zakaj je bil opravičeno, ne opravičeno, he's guilty. In zato on sploh nima trenutno svobode, če je bil tam, bil sem tam. No, ampak, ker bi bilo nepravično sojenje. Ampak pa rečejo, Bill Gates je kuščar, tam berejo pač... In si tako, a si res kuščar, Bill Gates? Ne, nisem. A veš, to je pa vse tako v takem, zato ker je absurdno in ve, da bo večina ljudi videla to, kar je absurdno. Tiste pa problematične stvari, pa ti takole pod preprogo. In jaz mislim samo to, ker boš ti neki pod preprogo, ne boš imel zaupanja ljudi glede še ostalih stvari. Rajš nič ne reč, pa se s tem sploh ne ukvari, to je moja vedno strategija ali pa on je probo to, pa se nič ni njegov imidž boljšal v zadnjih letih, tako da je mogoče malo proaktivno se tega lotiti. Ja, mogoče, tako da ti zdaj sumiš, da on je kriv. Ne. Ampak če bi mogel staviti, na kaj bi stavil? Če bi mogel staviti... To so te polimarket. Ja. Se pravi kaj, da je pedofil? Da je bil neprediprav.
z Epsteinom na njegovem otoku. Da so bile neke punce, ki so bile starejše od 18. Mlajše od 18. Ali ni bil to bil tam problem, da so bile mlajše? Mislim, problem je vse. Ja, ampak to je bil največji problem, da so bili pač underaged. Jaz bi rekel tako, mislim, da so imeli zabave. Ne bom obsojil človeka za nekaj, kar ne vem, ampak jaz mislim, da je bil Gates je moški. Da fajn so se imeli. Da so se imeli fajn, ne bi si pa upotrditi, da so toliko bolne stvari delali, ker ne vem. Pa tiska reče, da ve, ok, v redu. Ampak tako. Ampak jaz mislim, da te krogi, ko imaš ti toliko velik sredstev pa resursov, pa te nič več ne zdrajva, si znam predstavljati kakšno tako zabavo, pač polnoletne punce, pač neke manekenke na tem otoku, ne vem. Včeraj sem bral... Ker za Epsteina vemo, da je imel rad punce, a ne? Ful? Mislim, to ni bil problem. Problem je, da je imel rad underage punce. To je ekstra problem. Ja, ne, mislim, to, da je imel rad punce, tudi Kennedy je imel rad punce. On je bil znan potem, da je mogel kaj... Ja, sem klej tudi prostitucija, ne? Ti imaš lahko nad 18 manekenke iz Pariza. Vem, da je bil Epstein je bil friend z nekim modelom, ki je imel modeling agency v Parizu in je dosti letal šlo iz Pariza na ta otok. In to so bile pač, manekenke so verjetno bile 20-letne, 21-letne, ne? Ampak to tudi ni čist clean moralno. Ampak, ne vem. Ni pa tok bad. Zdaj, ko sem bil nazadnje v Miamiju, grem peš na večerjo s frendom, s Primožas in tik preden prečkava reko se požge na semaforju rdeča luč in se most dvigne, da lahko grejo ladje mim. Tak most je, ki se pač dvigne, ki je prenizek, da bi lahko šla ladje mim drugače. In to je prvi večer v Miamiju zdaj in midva stojiva pred tem mostom, ki se zdaj odpira in gledava, kakšne jahte se jim pelejo. Ne zabavam se, pa ne pretiravam, če rečem, da vsaka druga jahta je bila točno to. En model, mogoče dva, pa 15-20 babe, nekih verjetno sklepam, nekih novih model, maneken, ki so zdaj prišle in se hoče skonektati. Vsaka druga jahta. In koliko ti je bilo bed? Bed za punca, bed za me. Za tebe. Od 1 do 10. Od 1 do... Hotel sem skočiti v tisto reko. Ne, tam je... Sej, most je bil pripravljen, veš. Sam res. Sam pogasil. Lipo fejt. Ko GTA je s motorjem. Se mora kar sleči. Malo za kuha. Malo je za hajca. Bral sem eno knjigo včeraj, pa to bi so čist neka biznis knjiga, ampak je pisala o tem, da človek ima veliko moči, to ni več, kot imaš moči, bolj si... Več odgovornost imaš. Ne, to si Spider-Man. Demat. Strip si prav. Več, ko imaš moči, bolj upoštevaš intuicijo, pa ektaš po slovensko. Akcijo delaš. Bolj glede na intuicijo delaš, izvajaš dejanja, manj premišljuješ o dejanjih, zato ker verjetno evolucijsko više, kot si v hierarhiji, manj si rabo spraševati samega sebe, kaj si bo ostali mislili, ali je to pravo. Če si bil ti najjači, si nisi pa verjetno nikoli rabo vprašati, a to, kar bi zdaj jaz naredil, je ok. Ti si najjači, pač to sem naredil. To zdaj ful enostavljam, kak si predstavljamo, da je včasih to zgledal. To ni več, ko imaš te moči, bolj skladno svojo intuicijo izvajaš dejanja in zdaj bom ful poenostavil to, kar je bil ta chapter o tem in zato to je ena izmed razlag, zakaj moški, ki imajo ful veliko moči, intuicija moškega je, ko vidi samico, ki mu je vizualno privlačna, je, da jo ogovori, da jo proba osvojiti, katkoli, ampak zdaj
pod narekovajem beta moški reče, a je to zdaj primerno, jaz sem zdaj v službi, pa mogoče ne bom, pa mogoče ima ona že partnerja, jaz to ne smem, ne? Zdaj pa nekdo, ki je pa ful visoko na tej, v tej hierarhiji, pa sploh ne povprašuje več samega sebe, če to kaj čuti, da bi zanaduje. Ok, in zato to večkrat naredi, čeprav to ni ustrezno. Ne? To je bilo, da sem malo enostavno to razlagal, ampak tako, make sense, evolucijsko. Ne? Ali pa je taka, ima že tako karakteristiko, lažje pride na vrh. A veš, kjera stvar je zdaj... A se pol spremeniš? Ne celo obeh krati. Ja. Plus še ena stvar se zgodi, več, ko imaš moči, večje imaš pozitiven feedback od ljudi nazaj. To je pa ti lahko kot beta moški nekaj narediš, pa te vsi judžajo, pa lahko to isto stvar naredi nekdo, ki je pa v tem krogu na vrhu hierarhije, pa vse ok. Še hujiš, folk se mu smeji, pa pravi, cool je, bravo, a ne? In zdaj ti dobivaš ta positive reinforcement, da to, kar ti delaš, je ok, to, kar ti si je ok, a ne? Tako da tudi to ti ne pomaga, da potem enkrat greš pa čez črto. Kaj pa sigma pomeni? Ti, ki si zdaj v teh vodah jezikovnih. Ne, alfa, beta, sigma, kaj je? Sigma je nek samotar. Aha. A ni sigma neki tako ful pozitivni? Ja, tako kot alfa je zdaj sigma, tako care. Tako. Ja. Mislim, da je to sigma. Ne, mislim, da alfa pomeni tako, ja, da si nek lider, pa vsi se zgledujejo po te. Sigma pa noče tega... V bistvu sigma je beta. Hej. What is sigma? Ne, sigma male, bi mogo reči. Kaj pa zdaj? What is sigma male? Ali ni to nekdo, ki je samostojen in ne sledi množici? Ne osamljen, ampak tako... Samosvoj. Samosvoj. Ja, to je ful tako pozitivno. Ti si v bistvu nisi ovca, ti si v bistvu tak. Ja. Alfa. Ne, to, kar si ti on noče, da mu drugi sledijo, veš, on ne rab tega, kao, on je to, jaz sem to hud, da ne rabam sploh drugih vodati in tako, jaz lahko samo vse. Tako bi jaz rekel, da je to. Še boljš ka alfa. Zdaj pa tisti, ki vejo boljš, ne napišejo spodi. Kaj pa je ta chill guy? To mi je pa tako dobro. Jaz imam samo še to na TikToku. Jaz tudi. Čakam, da eksplodira ta token. To je boljši trendov. Mimov, ever. Ever? Ja. Ker je tako, jaz sem glih rekel, a veš kaj je brain rot? To je tudi zdaj nek saying v teh Gen Alpha. Ja. Mi, ki smo nek mod smo dodali na Astro, ki se pogovarja. Ja. Mi smo hoteli prej pomenovati brain rot. Zato, ker brain rot je v bistvu ti si na internetu in gledaš te gluposti in te brain rot gnije ti možgana. Ne? No, in, ne, vi bi mogli anti brain rot. Ne, zato ker se v tem slangu pogovarja, to je brain rot. Sam matematiko, zato je anti. No, okay, ja. Bomo te najeli za kreativnega direktorja. Ja. Ne, in sem prav tako rekel, ta chill guy meme, lahko Luka pokaže. Lepe, ja. Pa ta muzika zraven mi je to pomirjajoča. Sem rekel, to je brain rot budizem. Zato, ker te tam mali so odkrili so budizem, ampak so naredili tak skrajni mima. Kao ne se sekirati, stvari niso v tvojmu, a veš, tako boč chill in je tako zraven ta muzika in te tako malo pomiri. Ta anksioznost. To je ful dobro, da se je na to generacijo to prlepil, ker nekaj tam je, ne? No, ok. Ta kuža jih pomirja, se zdi, no. Ja. Ali kaj si hotel? Meni je zabavno, nisem nikoli pomislil, da je to na kakšen način koristno za society. Ker se mi zdi, da je tako ene stvari, kada je ta mi mal celebrate pasivnost, da ti nisi proaktiven pri reševanju problema, ampak si chill guy. To to debato smo imeli prvih 20 epizod dialoga, ki si ti mene prepričoval, da ta meditacija pa to je lahko malo. Ampak zdaj pa lajkam chill guy memes. Rabu si sam ta pravga message. Tako, res je. In sem kupil message in zdaj lajkam njegov message. Ne, dobro mi je to ful in všeč mi je. Si kupil chill guy?
Na Solani nisi. Nisem gambler. A pa dela kaj tako. Zelo je chill, cena. Malo je padel, mislim, da. Ampak to ni finančni nasvet. Ima kar potencial. Potencial. Kakšni so pampamentalsi? Dobri, zaradi tega, ker A veš, kaj je bilo? pampamental. A veš to? Ti si imel, kaj je bil ta ICO obdobje, so si tako, kakšni so fundamentali? A so fundamentali dobri, da to zraste? Kaj je pa pampamentals? A ima to fundamental, da pampne? Ja, ima, sem chill, folk chill z investicijami v chill guy. Ne, v ozadju je pa zanimiva v bistvu zgodba, ker... Utility? Ne. Nekaj drugega sem hotel. Folk se zdaj ful smeji v kriptosferi temu avtorju. Zato, ker on bi lahko zdaj v bistvu banku na to, ne? On bi lahko rekel, Tako je narisal tega. jaz sem narisal to, klej moj adres, dajte mi kaj donirati. On je šel na sprotno smer. On je zdaj tako, to je zdaj posod na internetu, to je moje avtorsko delo, jaz bom tožil vse, kar to zdaj... Ja, ni chill guy. Ni chill guy. In en model je napisal, ironically, the author of Chill Guy is the most unchill guy. To je pa res unchill, jaz vas bom tožil. Nisem vedel, da sploh vemo, kdo je avtor. Ja, vemo. Ker ponovadi za mime se ne ve, kdo je avtor. Ne, to je pač neka, ne vem, nek ilustrator ali kva. Ja, to je 3 leta stara risbica, ampak zdaj je pač eksplodira. Ja, in on je rekel, to vsi kršite avtorske pravice, jaz že pripravljam ekipo, da bomo vse vas tožili. In folk je tako model, stari. Kje ti živiš? Ti klej lahko v enem dnevu 10 milijonov zaslužiš, če hočeš. Ker je folk to zdaj, pa že ta njegov coin, mislim, se ni njegov, ampak coin, ki je ustvarjen, ima že full holder. Tako, res wasted opportunity za njega. Veš kaj, jaz nikoli nimam dobrega feelinga. Ker vidim nekaj, ne vem, na Twitterju, vidim nekaj na TikToku, dobim nekaj v našo skupino frendov in pol ne vem, a to je zdaj tako huge v tem svetu, a to je tako full mala niša in mi smo noter. In recimo tle sem šle zdaj biti tako, to je verjetno huge, nisem sam jaz takrat dobil to na TikToku. Ja. A veš, ful težko imam feeling, a to zdaj v moji niši? Ja, ta je kar huge. Mislim, ko vidim na 24, da vem, ok, to je huge. Ampak se lahko malo pogledaš metrike, a ne? Se pravi, ko vidiš ta mim, koliko je lajkov, koliko je viewjev, a ne, to lahko vidiš, ne? Ker je pa to res, mi imamo zdaj personalizirane feede in ti lahko konstantno dobivaš isto stvar, ampak ljudje ne vejo, o čem se sploh gre, ne? Sam kljub temu, da imamo personalizirane feede, verjetno ste oba videla od Jaguarja, rebrand. To so pa vsi videli, v vse skupine je to prodatno. Sam mi smo na X-u, Andrej. Tam imamo zelo podobne feede, po mojem. Ja. Razen slovenski Twitter, oziroma X. Ja. A to je... Jaz nič ne vidim slovenskih. Jaz se zdaj občasno kaj vidim. A followata kaj slovenskih? A nisi glih ti rekel, da to je najbolj toksičen... Ne? Kdo je že to komentiral, da slovenski Twitter je... Meni je LinkedIn najbolj cringe social network. A cringe, ne je toksičen, cringe. Jaz Twitter še odprej poznam, ker so Slovenci dejansko gor bili, ker je bil še Jonas, pa to. Mislim, da ta... generacija. Ne vem, če še obstaja. Je toxic full, slovenski X. Ja, no to sem slišal. Nikoli mi ne pokaže. Tako enkrat na par mesecev mi pokaže od enega slovenca. Kaj pa recimo? To se pod vsakim postom, kaj je neki. Čeprav zdaj se spomnim, a sem govoril o nacijih. To pa ja. Ampak to so meni pošiljali, pa tegali so me, pa sem tako videl, fakt naciji so na X-u. Slovencih. Tako, na hard. Se rekel super, mislim. Na X, zanimivo, da sem X, ne bi nikoli rekel, da šli na X. Ker X je... Ja, free speech imajo tam. Ne? Ja, ok. Po mojem tam lahko... To je hate speech, a to ni hate speech, kaj ga oni delajo. Ja, če te kdo tož. Ne vem. Mislim, da je Elon tako rekel, če je v določeni državi zakon, da bojo oni spoštovali zakon. Ne bojo pa oni neka svoja pravila imeli. To je on v intervjuju večkrat rekel. In vem, da je v Franciji je
da če ti zanikaš holokaust, da je to ni zakonito. No. Aha, Tako da ne vem, kako je. Ne, No in kaj, ste že naročila Jaguarja? Vas je prepričal rebrand? A veš, da jaz sem dejansko dal 1% možnosti, da bojo dan zatem dali nek odgovor, ko bo pa Epic. Sen je napisal, ful bi bilo dober, se pravi, zdaj je to šlo itak viralno, da bi par dni potem bil drugi del Eda, ker Jaguar pride pa pojete ljudi. Tako je, just kidding, we are raw. To bi bilo amazing. To bi bilo ful dobro. Jaz mislim, da imajo še vedno šanso to narediti. Ne, če si videl, kdo je kreativni direktor v zadnji. Pol sem bil tako, ne, tle ne bo dobenega odgovor na to. To je smer, v katero so hoteli iti in to je to. Nek woke tip, A tip? A si... Sorry, neka woke oseba. Tako, ne vem, pod kaj se identificira, ampak je pa woke. Pa par dni zatem je pa Volvo dal. Ja. Kaj je bila pa tako najbolj taka... družinske vrednote. In so tako kar zmagali spet na X-u, ne vem, kaj drugi. Kaj je bilo na drugih omrežjih, ne vem, ampak tako zanimivo je bilo videti ta kontrast. Naredimo kaj na X-u za slovenski X, da bi povabili folk, dajmo imeti neko, ne vem, imaš tam lahko grupe, ne vem sploh. Lahko objaviš cel dialog. Točno. Lahko začneš nalagati in boš videl, koliko je toksik. Ampak ne YouTube link. Ne, prav naložiš gor. To zdaj natively, oni to zdaj ful promovirajo. Zdaj Lex daje svoje epizode gor. Hudo. Daš na X. To lahko dam sam brez veze, ampak... Mogoče gre kaj viralno. Kaj veš? Po slovenskem Twitterju. Ne vem, če hočemo. Nacisti, po mojemu nočemo. Drugače imaš pa na Spotify zdaj video in vsi podcasti. Vsi moji imajo video zraven. Ti moraš posebej video še naložiti. Cool. In Spotify gre ful v to smer. Tudi za ston ti dajo, zdaj tisti, ki hočete imeti podcast. Spotify ima zdaj za podcast creatorje za ston hosting. Wow. Lahko vzemaš, odpreš in gre po vseh Apple podcast. Torej to, kar jaz plačujem 30 € na mesec, ti oni dajo za ston. Ampak jaz nočem zdaj tvegati pa prestavljati vse. A veš, to se ti lahko za nazaj pokvarno. Ampak Spotify full daje na podcaste, pa mislim, da bojo šli še v smer audioknjig. Tako da jaz bi stavil na Spotify kot platformo. A ti je YouTube ponudil zdaj, da prevede, da daba tvoje videe? Ne. A to sta videla, da tem večjim kreatorjem je ponudil, da daba, mislim, v 8 jezikov vse videe njihove. Se pravi, prav sinhronizacija. Sinhronizacija njihovih videov v ostale jezike. Nisem dobil tega, ampak... Sem videl, da moraš prav dobiti obvestilo, da to potrdiš? Ja, logično. Se to sem govoril zdaj že, ne vem, kolikrat sem na podcastu rekel, kaj je folk rekel, a bi delal v angleščini, pa sem rekel ne, ker je samo vprašanje časa, kdaj bo vsebina na internetu agnostična. Sprav ti boš Japonci in boš rekel, hočem gledati ideja podcast in jaz bom govoril v japonščini. To ni tako daleč stran. Ja, res je. Pa Google, A si gledal dokumentarc? Jani, to bi bilo zanimivo za tebe. Same gaming, a Half-Life. Gay 20. dokumentarc. Gay? Gaming. Half-Life 20. obletnica. To si pogledal? Ne, samo poslal sem te. Jaz sem pogledal. Jaz sem kliknil gor in sem videl, da je 2 ure pa še nekaj. Oni so se potrudili. Tudi lansko let. Epic. Ja. Vse ti bom zdaj naredil. Ampak ti nisi igraš. Ne. Ja. Škoda. Ampak imaš šanso. Ja. Experience to. Ja. Veš... Tep ni medij igr, nikoli ti ni bil ful blizu. V osnovni šoli na zadnje, pa še to ne toliko kot ostali, ampak to shod reči. Super live game, ne? Ja. Kaj pa povabilo, ki pa bi ga sprejel z veseljem, je povabilo na old school LAN party. Tako da to pa je nekaj, ki bi rekli, mislim, pa ne nucamo biti dejansko na LAN kablu, ampak če bi škraba rekel, friend, dobimo se pri meni, jaz imam tle 5 PlayStation, pa 10 kompov, karkoli, in špilamo celo noč. Ja. To bi pa rekel, fanti. Pri meni bi cel dan, po noči bi.
Ja, no sej, tudi, ja. Pa naših letih bi to mogli organizirati tako. Se dobimo ob 10. Ja. Pa do 7 zvečer max. Ja, res. Tako da to bilo epik. Ampak ja, a nadiš sama, dej? Ja, zdaj v bistvu je 20 let letos od izida Half-Life 2, to je ena najboljših iger vseh časov in takrat, ko je prišla ven, je bila tako, revolucija je bila to. No. 2004, ja. Ja, 2004. Lani je bil dokumentarc o 25. obletnici Half-Life Enke, letos je pa dokumentarc prišel. Zdaj, ta teden. Vse v newsletter smo dali. Smo dali, ja. Half-Life je naredil studio Valve. Se pravi, Gabe Newell je bil ne vem točno, kaj on delal pri Microsoftu, ampak on je exit naredil iz Microsofta in je imel neki cache. On je bil developer. Delnice. Ja, in je ne vem, kjer employee je bil, ampak tako je dosti zaslužil. In pa je ta studio odprl in prvi game, ki so ga oni naredili, bil Half-Life. Zelo mehna ekipa, 10-15 volka in je to ful uspel. Ta prvi game že? Ja, ta prvi game. Sej tisti prvi dokumentarci je tudi ful za pogled. No, ampak v glavnem. Pol, kaj so oni dosegli tak uspeh s tem, so rekli, bomo naredili nadaljevanje, ne? Half-Life 2. In itak je to njihova filozofija, zato je bila, da to mora biti vedno neki ful revolucionarnega. Ne? Se pravi, gremo z napredkom tehnologije, ja, pač mora biti... Menijo industrijo. Ja, mora biti res amazing, ne? No, in kar je recimo bilo ful zanimiv tukaj, je tako ta biznis del, da oni so to ful časa razvijali in vmes, oni so pa za Enko, so imeli založnika Vivendi. Ker oni so studio, pa takrat je pa, to je bil čas, veš, konc 90-ih, začetek 2000, ker ni bilo še digitalne distribucije, ker si ti mogel imeti založnika, da je to spravil v trgovine, tako kot pri knjigah, pač, ker je publisher. Ne? No in ta Vivendi, to je pač nek francoski konglomerat, oni so v bistvu full Counter-Strike so v te net kafeje, ki so bili popularni, so tako pač lifrali in so v bistvu s tem kršili copyrighta. Ne? In potem je Valve je hotel imeti so se hoteli zdelati, da oni prevzamejo da prevzamejo oni IP, da imajo oni pravico nad tem, ker so oni takrat nameravali Steam lansirati, ne? Digitalno platformo za distribucijo in so hoteli imeti za Half-Life 2 celotne pravice. No in ko je Vivendi to zvedel, so jih neki šli tožiti. Ne? In v bistvu cel razvoj... Spet nečil. Zelo nečil. In cel razvoj med Half-Life 2 so oni njih pač tožili in to je pomenilo, da so oni mogli full cache dajati za pravnike. A ne? In pa je prišlo do neki točki, do tega, da je Gabe Newell je vprašal tega svojega CEO-ja, pač cache nam bo zmanjkal, a če me še svojo bajto zdaj dati na trg, da do konca financiramo. Se pravi, Gabe Newell je skoraj s firmo bankrotiral in personally, se pravi osebno je skoraj bankrotiral. Ker so se tudi na njega spravili, najprej tako je bilo, spravili se bomo na firmo, pa še tebe bomo osebno, bo tožba, ne? In kar je pol bilo ful zanimiv, pa še to, dve stvari so. Prva stvar, ki se mi je zdela spet vizionarska, je bilo to, da je on takrat rekel, mi moramo to speljati in moramo Half-Life lansirati tako, da boš ti s tem mogel naložiti. In vsi so mu govorili, no way, to bo flop, nikoli ne bojo igre šle
ven iz fizičnih trgovin. Pač tako se bojo vedno prodajale. Mogoče bo en mali del digitalno, ampak ne tega narediti, no way, ne se tega iti. Je rekel, jaz sem se tam v Seattlu, Sony, kaj tudi Microsoft je rekel, ne. Ful z ljudmi iz industrije sem se pogovarjal in so mu vsi rekli, ti si nor. To je insane, če ti boš spravil Valve, pač bankrotirali boste. In to, veš, da si ti šel takrat proti temu toku, pa da si verjel, da je on verjel v neko to svojo vizijo, to se mi je zdelo tako, kjer risk je to bil, da se je to upal takrat narediti. Ko bi komot rekel, lej, vsi, kaj nekaj pomenijo v industriji, mi govorijo, ne, to narediti, valjda so oni pametnejši in ti narediš kontra. Ne. In vemo, Steam danes je največja platforma za digitalno distribucijo iger, poberejo 30% in 30%, ja. Tako kaj Apple. Tako kaj Apple, ja. Wow. No, Gabe Newell je milijarder zdaj, ne? 9,5 milijard, mislim, da je težek. No, takrat je zelo slabo kazal. Tako, tik pred bankrotom smo. No, in kaj je bila sreča? In še to, ta Vivendi je v Koreji, ker so v Koreji bile najbolj te cyberkafeji, kjer so oni kao kršili ta copyright, ne? So jim pol oni vso dokumentacijo za sodbo pošiljali v korejščini. A veš, tako so jih hoteli sfukati. On je rekel tako, to so bili gore papirjev v korejščini. In pa je rekel... In ti moraš plačati prevajalca. Tako, in to ful časa traja, da je to res accurate in tako naprej. In pa je rekel, pol... Pa jaz vidim, da pač en model to bere v korejščini. Tam pri nas. Yeah. In to je bil nek intern, ki je pa znal korejsko. Ki je bil Korejc. Yeah. Ki je živel v Ameriki, ampak je pač znal tudi korejsko. Veš, če bi remote delal ta intern. Evo. In je pol pa so mu dal nalogo, da zdaj ti vse preber, pa če najdeš kaj, pač povej nam, ne. In je pa najdel, ker to so bili, veš, tako... dokumentacija vsega, mailov, vsega boga in je v nekje najdel stavk, dej, zbriš te dokaze, ki je Valve pošiljal, tako, nekaj moramo zbrisati, ne. In odvetnik reče, a si prepričan, da to piše, ne? Ja, prepričan sem. Kako si prepričan? Ja, ne vem, sem native Korean speaker, pa imam diplomo iz korejskih jezikovnih študij. In lawyer ko reče, pizda, to se mi je zdel kar dober, sem mu verjel, da res zna. In to je bilo odločilno, da so oni pol dobili. Ker tukaj se je pa pol se je obrnala, ne? Ker to pa pomeni, da ti neke dokaze uničuješ in je tako, zdaj malo to šejki, ne. In pa sem videl, da na internetu so bili mimi, ne, kao leto 2000, ne vem, early 2000s, in pa mima, veš, ka nekdo drži svet in piše tako, gaming, kao vsi doma happy igrajo Half-Life, ta Korean internet pa drži the future of gaming industry in his hands, ne. Ja, in tako, pa sem razmišljal, koliko je v ozadju velikih biznis stvari, koliko je enih takih. Random, na ključi. Random, ki se folk ne zaveda, koliko je bilo to blizu v bistvu propada. Pa še ena stvar, ki se jim je zgodila. Hack, ne. Oni so imeli hack, ki jih je en nemški najstnik jih je po hacku in je liknil cel source code, cel game od Half-Life 2 na internet in nedokončan in pa je folk bil, fakt, ta igra je ful za nič. Ker to je tako, veš, brez tekstur. Pač nedokončan izdelek. Nedokončan game. On je rekel, to ne da ni bila beta, to ni bila A od alfe še ni bilo, a ne. In še to jih je takrat udaral, ker je pol nekako na internetu se je ustvarjalo, oni to že pacajo, ne vem, 5 let. Pa še ne slabo. Pa le, ker krše to zdaj. In je bilo res tako... Pesimizem, ja. Čisti pesimizem, ne.
Kdaj se ta hack zgodil, koliko je to nazaj? Mislim, 2003, tako 1 leto prej, pred izidom. Ali celo pol leta Ampak prej. pol je bila pa to, pol je to bil uspeh ob launchu. Pol pa Half-Life launcha se in takrat je to, jaz se spomnim, jaz sem to kupil, ne igro. To takrat, da si ti kupil igro, je bilo tako, jaz sem imel 3 igre doma originalne, pa 100 iger piratskih. Jaz sem jo tudi imel. Ja. In se spomnim to, ko si Steam mogel inštalirati, to je bilo tako, kaj je to zdaj? Čakaj, ti si kupil in si mogel inštalirati? Ja, zato ker si To se pa ne spomnim. ker autentikacija, se pravi to, da ti zdaj poženeš igro, je mogla iti na servera. Ne? A res? Ja. Ne vem točno tehničnih detalj, ampak mogel si s tem ob temu pač si potegniti. In ja, to je pol the rest is history, pravi. Zares, ja. Tako da ful dobro, tako, če te zanima gaming, zgodovina, tako to je eden od must. Se pravi, tisti dokumentarci o The Last of Us, se mi zdi, da so tako must. Ta za Half-Life, še kaj tako tazga. Veliko. No Clip je ta YouTube kanal, ki sta 2 neodvisna kreatorja, ki jih folk financira prek Patreona in one 2 delata dokumentarce o gaming industriji. In tam se najdejo, če greš pogledat tako popular, kaj so najbolj gledani. Ampak tega je prav Valve naredil sam in tako intervjujejo ta tim, ki je takrat delal, bivše oziroma obstoječe zaposlene. Pa Gabe Newell tudi odgovori. Ja, pa tudi pač povejo, zakaj ni bilo pol epizode 3 oziroma Half-Life 3. Ja, ki za miši, to so zanimive zgodbe. A ste gledali na Netflixu to o bejzbolu? The Comeback? Ne, to pa nisem še gledal. To je tudi taka zgodba, ki je tako neverjetna, ker je, ne vem, 99,7% šanse, da se bo nekaj zgodilo in pa se nekaj obrne. Sej bejzbola ne poznata toliko, pa te zgodovine, pa to, ampak to je ful znana zgodba. A Babe Rutha poznata? Ime poznam, ja. To je bil najboljši igralec bejzbola vseh časov. Mislim, da je igral on, najbolj bil aktiven med 1. pa 2. svetovno vojno. Tako, če bo šel kdo pogledat, to so taki črno-beli posnetki, on je tako malo debelejši, ampak ful dobro je odbil in res neverjetne številke. No, in zgodba o tem je tako, ti imaš v Ameriki imaš 2 kluba, ki sta ful rivala, pa tudi ful velika, pa tako, in to je New York Yankees, to vsi poznajo, ker je pač Jay-Z pa ta kultura populariziral te kape, ko imaš New York Yankees, pa tako New York je, pa tako zgodovina, pa Boston Red Sox. To so pa te kape z rdečim štumfom. No, in to je kar Real Madrid pa Barcelona. Ne? No, in Babe Ruth igra v Red Soxu, in oni njega prodajo New York Yankeem. In New York Yankee potem postanejo prvaki in on takrat v bistvu ima highlight svoje kariere tam. In to je neka bolečina za Boston Red Sox. In kaj se pol zgodi? Je, da Boston 80 let ne zmaga več prvenstva. In temu oni rečejo The Curse of the Bambino. Aha. To je urok tega, to, kar so oni naredili, se tega igralca dal stran, oni imajo zdaj v roki in ne morejo zmagati. In imaš tako, ne vem, leta 56, za malo, neka napaka, mogli bi že zmagati in spusti žogo in kar tako zgubijo. Pol leta 76, pa 80, pa 90, pa 2003 pride. In dokumentarcije o sezoni 2003. Kaj prvič zmagajo. Ja, ampak je to tako, to je malo spoiler, ampak oni igrajo proti New York Yankeem v finale. In oni so že tokrat proti Yankeem zgubili glih tako, ko bi šli v finale ali pa v finalu. Oziroma ne morejo biti v finalu, ker je razdeljena 2 dela, ampak nima veze. To je tako, kot pri košarki. Sprav, ti ne igraš ene tekme, pa tiska zmaga gre naprej, ampak ti moraš 4 tekme zmagati. Se pravi, tiska prvi pride do 4 zmag, gre naprej. No, in oni igrajo proti Yankeem in oni tako, to leto bo zdaj
leto, kjer bomo ta curse pač premagali. In to že toliko desetletij in intervjuje s temi navijači, ki že cel live gleda tekme in skozi je bilo za las in skozi razočarani in vsako leto upajo, to leto je pa naše leto. To leto je pa naše leto. No in prva tekma. To so na vsake 4 leta. Vsak let. Vsak let? Vsak let. To je crazy. Ja. 80 let. Ne vem zdaj točno, ampak full časa. No, in prvo tekmo igrajo in nek tak smešen zajeb in zgubijo. In vsi tako, tudi to leto se bo to zgodilo. Pač mi smo prekleti smo. Ne moreš pač zmagati. In drugo tekmo zgubijo. Tretjo tekmo zgubijo. Nevajači so že tako. Spet so nas dobili. No, in po se nekaj zgodi. In zdaj v dokumentarcu so to tako prikazali, da je eden igralec, ki je bil tak malo zajebanski, tak malo bolj chill guy, pa ga tako novinari, pa to, vi imate 99,7% šanso, da boste popušili, ker ti ne moreš 4 tekem zapored. Zelo markrat se to zgodi. Pa tako, pa le, nikoli ne veš, bla, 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 ne. In oni nekako to eno tekmo zmagajo in pol dobijo nek tak zagon. In to je v bistvu, če bi bil bejzbol bolj popularen šport, bi ta zgodba od tega dokumentarca bila največji športni comeback vseh časov. Hodo. Ko oni so 4 tekme pol zmagali, šli v finale in zmagali finale. Sploh si moram predstavljati, kaj tej generaciji naredi to. Tako, Boston je takrat bil tako, po moje, razfukan vse od slavja. Ne? Tako da take stvari, tudi tako, ker razmišljamo o biznisu, pa to, kar si ti rekel, res nikoli se ne smeš predati, ker vedno je neka šansica. Vedno mora biti upanje, da boš... To, pa še en lesen jaz potegnem iz tega, da je pomembno igrati igro tako, da jo lahko igraš dolgo, da boš imel veliko teh poskusov. Ker če bi oni v prvih parih sezonah zapravili ves denar kot klub in bi klub propadel, se to nikoli ne bi moglo. Zato bi ti še vedno moš igrati igro tako, da ti resursi ostanejo, da lahko nadaljuješ z igranjem igre, dokler potem ne pride do zmage. Ne? Ja, mogoče je res za podjetja to bolj relevant, kar si zdaj rekel, ker tudi klubi, tudi če ti ne zmagaš, ti imaš sponzorje, pa ti si vključen v ligo, pa ti imaš full zgodovino, ne? Tako da to je en izmed bogatejših klubov, kljub temu, da niso bili uspešni toliko časa, ne? Ja, ampak v biznisu je pa res tako, ne? Ti moraš svoj runway povečati, da imaš več šans da zabiješ. Več poskusov. Več poskusov, ja. No, sej, jaz mal ne vem, koliko teh momentov smo imeli, ko sem pol nehal spremljati fuzbal, ampak če se spomnite tisto generacijo, ki je zmagala, da smo se uvrstili na svetovno. Ne, prvo je bilo evropsko. Slovenija, gre naprej komadi, pa to... To je 2000. Ukrajina pa Slovenija sta igrala. Slučajno tle on posrečen gol. Kaj je zdaj oddelač, Čimovič. Ja, tako iz kota in neki bacne in slučajno gre noter, neka ta scena. Ja. Mislim, to so te tekme, mislim, ta tekma je bila za Slovenijo ena teh 20 let potem. Zato se to reče pravljica, ker je toliko neverjetnih stvari se zgodilo. No, a ta tekma je bila v fuzbalu tako najbolj znana tekma v zgodovini slovenskega nogometa? Ali so zdaj bile še... Zdaj jih je ne par, ampak takrat... Ni Rudonja zadev gol. Ja. To je bil napadalc. Napadalc, ki ni nikoli gola. Tako. 53. Po nesreči, ki je hotel podati. 53 teka, mislim, da je igral, pa en gol. Ja, tako je noro. Ampak da si v najjači. Ja, itak, vsi, cela država ga je... To bi ni lesen je, kako končaš. Ja. Res je. Končal je, ko zmagovalec. Sam pa so šli pa na svetovno, pa so se skregali. Ja, pa je bila una Šmarna Gora. Kaj je to? Afera. To pa Zahovič. Slovenc ve. Ne, to je šlo pa mimo takrat. Kaj se je zgodilo? Ne, po mojem ni šlo mimo tebe, sem se spomnil. Kaj? Pač svetovno prvenstvo je bilo v Južni Koreji pa Japonskem. In oni so šli tja in sta se najboljši igralec Zahovič pa selektor Katanc skregala. In pa je on tudi šel, ga je fuknil ven iz ekipe in on je šel nazaj. Točno, ja.
Razpad. Kaj na tiskovni konferenci je Katanc Joku. To sem ne spomnim. Ja, Joko, ker rekel, jebo mi je vse, pa Šmarno goro mi je. Ne. Kupil bom Šmarno goro. Rekel je, jaz lahko kupam tebe, tvojo družino, pa Šmarno goro. Zato, ker Katanc gre vsak dan na Šmarno. On drži. In se je Joko pač. To je bilo. To smo ne spomnim. Pa so se pa vrstili na svetovno 2010. Takrat je Zlatko Dedić zadev zmagovalni gol proti Rusiji. Pa so se pa... Južna Afrika. Južna Afrika, ja. Zdaj je bilo. Pa zdaj, na Euro so se uvrstili 2024. Ja. To pa zdaj ta nova generacija, ki je dobra, ampak zdaj le malo slabo igrajo spet. Ampak se so prišli tudi naprej, ne? Ker to se nikoli ni zgodilo, ne? Prišli so v osmino. Iz skupinskega dela. Kaj bi pa rekla, ker jaz ne spremljam toliko športa, kaj bi pa največji športni dosežek Slovenije nasploh? Po moje letos Tadej Pogačar. Čekaj, kaj pa evropski prvaki? V košarki, Pizda košarka je bolj... Dajmo tako razdeliti. Največji ekipni... Lažje, ok. Pa ženske pa moški? Ja, sigurno so... Martin Strel ne bi rekel, da je najbolj... Po mojem so vse olimpijske medalje, ampak tudi to lahko rangiramo po tem, koliko je konkurence v nekem športu. Ampak po mojem to, da je Tadej Pogačar zmagal Tour de France, pa tale... Giro d'Italia. To je... Ja, ne vem, če je kaj... Mislim, koliko smo Slovenci bili letos dominantni v kolesarstvu? Vse to se strinjajo vsi, pač Lance Armstrong, da mi smo zdaj vele sila kolesarska. Koliko to gleda? A veš, v primerjavi s košarko? Kolesarstvo kar veliko. V primerjavi s košarko. Zaradi Dončića manj. Ne, tudi na svetu. Na svetu. Ful bolj popularen šport. Ja, seveda. Ampak recimo Lance Armstrong je to zdaj nekako lahko primerjamo te zmage z njegovimi zmagami takrat, da znam dati v kontekst. Ali on imel še pa 10krat več zmag? Veš kaj, ne spoznam se toliko na kolesarstvo, ampak nekako so te uspehi Armstronga malo zdaj zasenčeni zaradi tega dopinga. Ampak če daš to stran... Ne, to je po moje boljš. Ne vem, če je on več pač zmagal teh. Sam večkrat je. Ampak fora je, da je to vse v enem letu. To je bilo včasih nepojemljivo, da ti se ne vem, na koliko pogosto si sledijo te velike tekme, ampak to je ful. Hodo. Jaz si mislim, da on podpisal 100 milijonsko pogodbo ali nekaj tasga. Ja. A to s temi Arabci, ne? Saudska Arabija ali mislim, da Saudska. A je Katar ali... Ne, mislim, da je prav Saudska. Združeni Arabski Emirati. Ne, mislim, da so v Dubaju oni. Kdo je pa Saudska pol? Ne. Kaj Saudska? Ja, po moje največji športniki slovenski so, ne vem, Luka Dončić, Tina Maze včasih. Košarkarska reprezentanca. Martin Strel spada nekam na to lestvico. Pogačar pa Roglič. Ja, v fuzbalu, ne vem, verjeten Zahovič pa Jan Oblak stara. Ja. A ti greš v Ameriko? Januarja. Ne moram. Škoda. Jaz sem se kar predvčerajšnjem odločil, da grem. Jaz bi šel, saj nimam časa. Sicer mi ni toliko, ne spremljam toliko športa, tega košarke pa to, pa Dončića. Aha, boste šli gledati. Ampak no, pa sigurno je. CS mi je pa ful dober. Jensen bo imel keynote. Okay. Hudo. Ja. A nismo imeli nekaj vprašanja? Sem poslal, ker jaz imam telefon tam. A lahko sem veš, koliko je ura? 6. Okay. Koliko pa imaš še? Dajmo ene pol urce, 45 minut. Pa mogoče zdaj, ko ima glih Jani telefon, ne on zbere. Rečemo lahko 2-3 vprašanja. Ja. Koliko hitro bomo, no? Kaj si mi to poslal? Na Messenger sem dal tam, ko si ti napisal, da zamujaš. A ja, tle je več slik. In ful dobro, da si začel pisati, da zamujaš, ne? Ja, svet, ko sta mi videla. Ja, sej. Tako načela, tako da jaz sem učljiv. Mislim, tudi ne vem, če sta opazila, da
ne zamujam več tolkrat, pa če zamudim, ne zamudim tok. To pa je res, ja, so opazili. No, hvala. Zanj si prišel pred škrabo. Celo to se je zgodilo, res? Ja. Mislim, Ne, se nasploh ful manj zamujam v life. mislim, da je škraba zamudil. Čist malo mogoče. minutko. S tem vprašanjem ne bomo začeli, ampak hvala, ker si mi ga lahko Kaj zdaj piše? preverimo. Kaj piše? še ven zrezal. Ampak preberi ga tudi ne smemo. Ne smemo. Škoda, ker je to moški vprašal. Če bi to ženska vprašala, Ampak dajmo to prebrati, pa dajmo to sliko gor, da vsi vidijo, kdo to sprašuje. Laga nazaj zajebaš. ne, nočem. Nočeš, da. nočem. Mislim, nimaš nič za prodati, rajš tako povej. Ja, in to. Če bi imel, bi zdaj en promo. Ne, pa se ima. Ja, ne vem, če se prodaja. Ja, ne. Ne, To je bolj free. Freemium. premium. Mislim, daš mail, pa dobiš. Vito mi lahko piše, Vito mi lahko piše na Je. privat. Tako. Ja. Ali lahko grem kar povati? Ti si šef, ti povej. Lahko pa jaz imam promo vmes. No, dej. Decembra, se pravi, to je zdaj november, to se objavi v četrtek, bomo imeli uživo dialog za ston. Decembra imamo, decembra, si rekel. Decembra. Aha, a to že jaz vem. Mogo bi, Ja, mislim, ker imamo da je bil datum že poslan. Mislim, da je bil poslan. Super. Kje na je? na JS-u bomo imeli z malo skupino ljudi. Dva, Spodaj, verjetno v prvem komentarju je link za prijavo. Tisti, ki hočejo prijeti se podružiti na live dialog, praznični čas v centru. Ja, to je to. To je promo. pa bo tudi žur, a sam dialog, pa polko. Bi se še malo družili, bomo poskrbeli za pijačo in jedač. A ne ima tako žur, da ti zavetiš malo muske? To pa stane, to pa ni več. A se po mojemu, če skupaj stopimo... Vsak 5 evrov. Ja, vsak. Še enkrat probam svoje otroške sanje, organizacije žura. Ne, to bilo epik. Ampak dajte mi sam povedati, a naredimo samo za fante ali samo za bejbe ali mešano? A ti Ker meni je bilo lahko to bolj poveva, všeč, a ti lahko to poveva, privatno. ja, kaj Da se bo videli, kaj se bo, kaj se bo zgodilo. Sam, ker bo tako, ja, v zih so ful debatirali, pa so se komi nekako odločili, da so samo... Meni je bilo to, ker je bilo ločen po spolu ful dober, ker je drug vibe v prostoru. Kaj pa ti je bilo boljš? Oboje mi je bilo dobro, ampak na druge načine. Mogoče mi je bilo bolj Se je izognil. s fanti mi je bilo s fanti. boljš se pogovarjati. Okay. Ker se malo Kaj s bojim puncami pa punc. boš gledati? Ja, ampak ja, malo si bolj pod stresom. Okay. No, ajde, preber nekaj. Ajde, gremo. Kakšno glasbo poslušate? Ja, to je tleta prvo. Ja, ok, ampak Jani, Sorry, skip, sorry. stari. Ja, vem, nisem... A znaš to? Jaz sem bil dober v tej Pa saj funkciji, ono, da kar sem ti- govoril skip. A daš men, pa bom jaz. Ja, Ono, kar- lažje. Jaz sem pa ne vem. Jaz sem ga rešil, stari. A, mogoče lahko še en promo, ker nima Janja. Ja. Aha, to je to. Čak, tako le dam? Aha, vse jih je več. Ja. 11.5. To je pa veš kaj. Ja, ampak bo kar huge zadeva. Tako da hotel sem sam ta datum, moment, da si ljudje dajo v koledarje cel dan. Tako da nekaj pripravljamo, nekaj, kar še nismo delali in mogoče bo ful dobro. Ja. Evo, klele ena zame, anonimno, a je anonimno, verjetno ne v oklepaju. Kdaj boš Kraba spet kakšno pesem napisal? Mogoče za live dialog eno. A to zdaj decembra? Ja. Sam ne velja z ChatGPT-om. Ne. A ti ne boš te kambučane? Bom. Za domov. Šparam si. Imam še. Ja, jaz bi še nekaj spil, če je. A ti grem iskati? Kaj ponuja, se lahko grem jaz, kaj imaš? V hladilniku na zgornji polici je ena pločevinka, se mi zdi. Ej, Jani, podjetniška pot je težka in veliko... Jani, ne Ja, najde. čist gor bi mogel biti ena pločevinka kambuče. Pa ni. Pridi nazaj. Čekaj, mogla bi biti.
Jani se vrača v studio. Podjetniška pot je težka. Ja. Veliko ljudem kdaj spodleti. Jani, ti je kakšno podjetje že propadlo? Boš kaj delil? Zaenkrat podjetje še ni propadlo nobeno. So pa projekti. Je zelo veliko projektov. To mi nikoli nisem rabil dati podjetja v stečaj ali pa karkoli. Velika verjetnost, da to se bo enkrat zgodil, da bo kjera firma propadla. Ampak ne, zaenkrat ne, projektov pa ful, milijon. Kako se s tem soočaš? Kako lahko pomagam človeku, ki je v taki situaciji? On ima nekoga, ki je v taki situaciji. Zdaj, jaz pri sebi sem opazil, da ta neka kapaciteta, da te skrbi, nastane takrat, ko imaš prostor za to. Prostor, mislim, čas. Večinoma. In če ta prostor zafilaš z novimi stvarmi, novimi projekti, zmanjšaš kapaciteto za to, da te skrbi, dobiš optimizem, fajn pa je vse ne preskočiti lekcije, tako da fajn je vse si paziti na začetku malo časa, da premisliš, kva sem ga jaz usral, da se je to zgodilo. Tako da jaz sem v bistvu zelo hitro šel naprej, vzel sem si en dan, dva, analiziral, kaj bi lahko naredil naslednjič boljši in šel tako naprej. Tako da še preden se je dejansko razširilo, da je to šlo v nič, sem že imel naslednjo stvar. To z jih pomaga. Se mislim, da vsi tle smo imeli zelo veliko propadlih projektov, nekih domen, ki že 10 let podaljšujemo, pa si tako baseng. Po mojem si veliko pozabil, ker se točno to zgodi, ker greš pač naprej. Ne? Ja. Až mogo bi prav tako pomisliti. Veš, kaj si rekel, mi smo imeli veliko, pa sem hotel reči, ne, jaz nisem imel. Ja, ampak sem pol tako, pozabil sem na njih. Mislim, veš, kje jaz to vidim? Eno so domene, ker včasih grem, če se znam domen, pa tako, kaj je že sploh to bilo? To sem razmišljal, ja. Drugo je Google Drive, včasih najdem kako mapco, pa sem tako, kaj je že sploh bil ta projekt? Tudi tega smo se šli. Tako da ja. Škrabaj na začetnih idea TikTokih. Zgledal kot robot, ni mežikal, malo creepy. To je sam komentar. Ni dobenega vprašanja. Ja, AI se izboljšuje, tako da zdaj tudi... Mislim, zna se zgodi, da če je bil TikTok 15 sekund, res nisem zamežiknul, tako da ne pogleda celo epizodo. Mal mežikaš? Nisem jaz opazil, ampak... Mislim, da ne, čisto normalno, verjeten. 4 mežike na minuto. Vse veliko smo odgovorili, v bistvu. Folk je sprašal za ta Jaguar, woke culture. A veš, kako se je po mojemu Jaguar zgodil? Pa ne, da probam... Kampanja. Ja, pa ne da probam se dati na stran, pa reči, da ni tako bad, ker je full bad. Ampak jaz mislim, da se to zgodi v teh velikih korporacijah, ker stvari vzemajo toliko časa. In da se je, tako, dopušča možnost, da ideja za to kampanjo je zrasla v času, ki bi ta kampanja bila uspešna. Kar ni toliko let nazaj. 4 leta nazaj so dobili idejo in takrat bi ta kampanja bila super. In so sam timing full zamudili. Ja. Ker sem razmišljal, kako lahko do tega pride, je to bil edini odgovor, na katerega sem prišel. Da je pač šlo toliko za zamikom in so čist timing. Ne, jaz mislim, da je ta folk detached od realnosti. Ker sem se s parimi, sem govoril svoje zgodbe z Američani, pa saunami, pa tako. Ja, sem že pozabil, na kaj zali celaš. Je, ka me je prijavila sodelavka na HR, ker sem se sauno navika. Okay. Jaz mislim, da to je folk, ki je v nekem bablu in drugega suportirajo mentalno in ne vejo, da so čist odmaknjeni od večine ljudi. Sam tako se predstavljam, da če bi danes bi že en bil v tej skupini, ki bi rekel, ne, to... Hey, guys. Medtem, ka 4 leta nazaj, pa si predstavljam, da ni bilo nobenega tazga, ki jim je dal feedback. Tako da
Se neko, ja, verjetno je pač toliko za zamikam to pašlo ven. Ampak a je fail ta kampanja? Ker dobili so full publicitete. Jaz mislim... V milijonih in milijonih. Ja, to je res, ampak jaz mislim, da vse je net negativ. Ja. Da bo folk... Zdaj so vsi videli, tudi tisti, ki jih Jaguar mogoče nazima, da je Jaguar nekaj zabluzil in je to zdaj slab brand. Ti tega nočeš. Mislim, obstaja slaba reklama, teda ta rek, vsaka reklama je dobra, reklama verjetno ne drži. Ne? Ja, mogoče. Klele, mi je smešen, ker je ena punca, ne bom je imenoval, ker mogoče, ne vem, noč tega, raj ne bom, ampak tako. Tek bo Luka dal gor. Luka, daj za kri njeno ime. Živim s fantom, mama's boy. Skos je pri mami, če kaj rečem, pretiravam. Pa še en. Hočem nadaljevati s faksom na magisterij. Fant zahteva, da ne. Hoče čim prej otroke. Preveč pritiska na mene. A to je ista punca? Ja, in še en. Kako se soočiti s tem, da ima vaš partner zdravstvene težave, ki jih je poskušal rešiti en pregled v 3 letih? Ne, zakaj se smije? Res hoče, res je kle neki neštimano. Več stvari neštima. Ja. Ampak dajmo zdaj pravati pomagati, da bo manj stvari neštimal. Full red flagov je tukaj, tako da... Za koga? Ja, fant, ona... To ni njen fant, je mamin sinko, to je prvi problem. Če kaj reče, pretirava. Ne, čakaj, to je zdaj že čisto drug problem. Ok, prvo, on je mamin sinko. Ne, verjetno, če mu kaj reče o tem, ne? Kao ona pretirava. Ja. Pol hoče faks, fant noče faks, da nadaljuje. Hoče otroke, ona čut pritisk. Ma zdravstvene težave, fant, ampak je bil na enem pregledu v 3 letih. Pač niso tako hude, Pa verjetno niso tako hude. Ja, kaj bi jaz rekel na to, da ne sliši se mi s toliko malo informacijami, ki jih imam, to zdrav odnos. Tako je že kako... Ta zdaj poslušam, pa tako, se mi je zdel, da nekaj ne štima. Ne, jaz mislim, da je tudi ona problem. Jaz mislim, da je tudi ona problem. Že tako način, kako je to sporočen, pa kam je to sporočen, nam 3 kle na podcast. To je po moje ali nek terapeut, da to pomaga, ali pa da se ona dva začneta, mislim, ne vem, meni se to ne sliši kot ful dober odnos. Cenim iskrenost. Sam to moški imamo, da nas, če res neki ful ne boli, ne bomo šli kada na pregled. Ja, res je, ja. Ja. Medtem, ko iščeš, lahko povem, da sem čisto slučajno, mi je moja bukala, hvala Bogu, zobozdravnika, enega drugega, jaz hodil prej k enemu, to javno zdravstvo, pa sem rekel, nikoli več v life, ne grem v javno zdravstvo, ker zobe so toliko pomembni, da hoče imeti najboljšega specialista, ki za to skrbi. In sem hodil privat in pol oni zafrknejo zob od moje bejbe in naredijo tako eno tako kar bedno napako in ona da tako po mojem 1 mesec noter, da vse prebere v zobeh, tako research je šla brati, tako vse našla podcaste zobozdravniki in preposlušati, tako 1 mesec je dala v to, da zdaj ona naštudira, če to, kaj zobozdravniki tle pravijo, Vprašala ChatGPT. Ne, šla je, mislim, da 4, mogoče 5 zobozdravnikom in vsak imel malo drugačno mnenje. Pa bila tako, ok, jaz smo zdaj razumeti, da se je sploh znala odločiti, long story short, nareči še mene. In jaz pridem k zobozdravniku in ona pravi, da imam vnete dlesni. In jaz ko, pa, mislim, jaz hodim načelno kar pridno k zobozdravniku, pa nikoli ni doben rekel, da imam vnete dlesni. Pa pravi ona, imate vnete dlesni in imate jih vsaj že 5 let. Potem, kad jaz vidim, že vsaj 5 let. Pa ne se jecati. A to je tako, da imaš rdeče malo? Ne, rekla je, to se ne vidi, to se ne čuti in večina ljudi po 30 letu ima vnete dlesni. Kaj mislite večina? Rekla, večina ljudi po 30 letu ima vnete dlesni. Edini način, kako to vidiš je, kot je ona me rekla,
ko si ti nitkaš, ali pa še boljš, ko uporabljaš medzobno ščetko, a se tako reče, medzobna ščetka, ti mal krvavi, a ne ful, mal krvavi. Jaz sem rekel, ja, malo časi krvavi, to ni tako ful. Rekla, ja, vi imate vneti dlesni in problem vnetih dlesni je to, da tega se človek ne zaveda in ko to gre ful davč, ne moš tega popraviti in pa imaš odstop teh dlesni, potem so lahko zobi v zadnji iz tega se potem razvije parodontoza, ima ful folka. In potem pravim, čakaj, ok, prvič, zakaj mi to noben ni povedal? Rekla, jaz tudi ne vem. Nekaj čakajo, da boš pa stranka forever. Ja, ne, ok, jaz sicer ne vem, če so tako pametni podjetniki, te zobozdravniki, ampak, ok, zdaj, kaj je meni rekla? Je rekla, jaz tudi ne vem, ampak jaz dobivam dnevno pacijente, ker pridejo od drugih zobozdravnikov meni in jim tega noben ni povedal. Ali pa ona diagnosticira neki, da ima pol delo. Ok, tudi na to sem pomislil. En te lahko teguje. Ampak druga stvar je rekla, da se neko, ampak, ok, jaz ful zdravo imam zdrav lifestyle, ok, nisem si vsak dan čistil za to medzobno ščetko, ampak vseeno, zakaj jaz vneti dlesni? In je rekla, večina ljudi ima in se neko, ampak kaj, potem moji frendi to imajo, pa ne vejo. Pa je rekla, če si dnevno ne čistijo zobe z medzobno ščetko in z nitko, je več verjetnost, da imajo, kot da nimajo. Tako da, moji frendi, lahko, da me je ona nasankala, pa da sem zdaj bil en mesec na zdravljenju na česa nimam. Obstaja mala verjetnost. Kako pa se zdrav to? Šel sem na 2 posega, v bistvu ti morajo uničiti bakterije, ki se naberejo okoli zoba, da lahko pod dlesen spet nazaj pride do zoba in da ni več vneta. Aha, to je odstopanje dlesni od zoba. Ko se zgodi parodontoza, če razumem to, ker pod dlesen odstopa, ampak fora, da če ti začneš umivati, to ne pomaga, ker imaš že preveč bakterij, tako da morajo najprej ti pozdraviti in potem moraš... Pizda je life kompleksen, stari. Ne govori. Ampak jaz sem tako, kako včasih tega nismo delali. Skratka, ne vem, če je to res, jaz nisem dal enega meseca, tako kot moja punca. To meni je ona rekla, da verjetno vidva, če tega delate vsak dan statistično, ne telesno. Tako da pejte si pogledati, just in case. Se jaz hodam na to ustno higieno, ampak mogo bi bolj nitkat, to vem. Ampak life je kompleksen. Gremo naprej. Kaj pa medzobno ščetko uporabljaš? Kaj pa ti? Ne, ker preskupi imam zobe. Ne, se imaš različne nastavke. Ja. A si ziher? Ja, stari sem. Jaz sem to rekel zobozdravnici in rekla nobeni, to je bilo že pa malo nazaj, nisem čisto ziher, ampak če spomnim... To je bila ta slaba. Da fora je v tem, da si moraš ščistiti kamen, če se prav spomnim, in pol si moraš in pol gre. Mislim... Ne. My holes are tight. In to so rekli zobozdravniki, ali to si ti rekel? Ne, pač sem probal vse živo in jaz lahko dej vpraš zobozdravnika. Bom. Ja. Ker jaz tudi takrat pametval, jaz ne morem pa vladko, ne, to lahko. Dobro smo to zdaj, ta public announcement za... oral hygiene. In fun fact, Alzheimer je dostakrat povezan z boleznijo zob. Ja, pa srčne. Zobe so tudi iz tega vidika ful pomembne. Ja, zobi so pomembni, ja. Tako da iščemo enega sponzorja, enega ful hudega privatnega zobozdravnika, ki bi skrbel za nas in po nas še malo podučil in po bi tudi mi lahko malo več o tem še, sam tako oče kdo. Ja, jaz mislim, da hodam k ful dobrmu. Zobozdravniku. In on ti ni rekel, da moraš uporabljati medzobno ščetko? On je rekel za nitko. Ja. Pa je ful star? Ne. Ak medzobno, to je tiskaj na palčki, pa so pol ščetine gor in ti vtakneš vmes. Ampak to je za sprednje zobe. Ne. Nitka pa za... Ne. To je kle. Za vse zobe. Aj pa lepo obratno. Ja, če nimaš prostora, ne moreš. Andrej, 5 zobozdravnikov in bo ta skupaj našla prostor. Joj, mami. Ne, no. Nisi... Ne, tega joka nam zdaj. Evo, še eno vprašanje imaš. Ne, to ne bomo. Potej, kaj? A je preveč spicy? A je tako že... Za koga?
za Janija. Pa jaz nam nič rekel, ne Jani. Ne. Da vidimo, koliko ima jajc. Koliko ima jajc, Jani? Ma ne bomo to naredili. Škrave je dober friend. Evo, ta je taka, kaj je res drugačna od vseh, pa ful preprosto vprašanje. Jutranji ali večerni sprehod? Ja. Ni pa opcije, ni sprehod. Ti neki na sprehode hodaš, ne zaradi zena, valjda? Ja, oboje. Zjutraj in večer. Ampak je kera ljubša? Zjutraj. Ja. Kdaj je to? Jaz sem to, ko se zbudim. Ja, kdaj je to? Pa včasih se ob 7:30, včasih se ob 8:30, tako tam nekje. Ampak jaz sem itak ful promoviral to jutranjo svetlobo. Na več načinov. Tako da jaz mislim, da je ful pomemben, da greš ti zjutraj ven, čim prej. Zanj sem ful dobro videl, sicer je bilo na Hard, na X-u, je rekel, lej, imel sem depresijo in pozdravil sem jo tako, to se ena izmed drugih, da one thing that change everything. Ja, v bistvu je bilo tako, one thing, eno pravilo. Takrat, ko sem hotel ostati doma, sem ta vzgib na silo premagal in sem pač šel ven. Nekam. Se pravi, ko sem se počutil deprest, je bilo pravilo, ne smem biti doma sam. In to mi najbolj takrat pasalo. Bom se jaz zaprl in bil noter in to ti poglabla. Ne? In je rekel, to mi je v bistvu vse spremenilo. Zato, ker sem se prisilil, ker z enim friendom sem se dobil, šel sem v en lokal, pa sem bral knjigo tam, šel sem na sprehod. Tako taka, zanimiva mi je bila tako kot razmišljanje. Ne? Da smo ful preveč časa smo noter in mislim, da to ni naravno in ni zdravo za nas. Da smo v notranjih prostorih tako večino časa. Pa da nismo obkoljeni z ljudmi. To tudi, ja. Tako, da si sam, doma, ful časa, pa remotaš ali pa kar, to je po moje psihološko slabo. Da moraš ven. In ful so mi zanimive te babice, ki jih vidim. Imel sem v soboto, se pravi včeraj, sem imel trening ob 9 in nisem imel banan doma. In jaz moram pojesti. Jaz moram nekaj pojesti pred treningom, če ne mi rata slabo, med treningom. Ne? In sem gledal, kdaj se odpreš par v soboto in bilo ob 8. In sem rekel, ok, zdaj moram do 8 čakati, ker sem se malo prej zbudil. In sem šel res 1 minuto potem, ko se je odprl. In trgovina je bila polna babic. In sem bil prav tako, lej, ona ima cel dan verjetno čas, oziroma več časa, kot jaz, ker živiva drugačen lifestyle, ampak ona se zbudi, zrihta in gre takoj nekam neki narediti. Verjetno ima nek seznam in svoj cekar sabo. In sem rekel, to je ful pomembno za mentalno zdravje. Da si ti ustvaraš teske, tudi če jih nimaš. Ok, nimaš enkrat več v lajku. Ja. In zato te babice, ki so res tako čile, pa zdrave, pa vesele, grejo tako na tržnico. Pa vsak dan gre na tržnico, pa neke opravke ima. Ampak ona se zrihta, našminka, da ono klobuka na glavo in to je ful, se mi zdi pomembno. Meni je tržnica ob sobotah, jaz nisem toliko jutranji, tako da jaz skrenem na tržnico tako. Jaz si že vse prodal. Naše gnilko renje. Moj najljubši, jaz imam enega full cool fanta, ki ima pekarno, eko pekarno in tam kupim ajdo kruh, 100% ajdo kruh, najboljši ajdo kruh na svetu. Ampak gluten ajda? Ne. A ne? Ne. Mislim, ta kruh nima pa full ima gluten, ampak to bom pogooglati. Po mojemu mogoče celo noč, ali pa malo. Čakaj, ajda, gluten. A perplexity? Poleg tega ne vsebuje glutena. Tako da 100% ajdo kruh in kaj jaz prejem ob 12. ni več, tako da malo zmenjam, da mu na Instagram lahko napišem, ko se zbudim ob 10, kaj še kaga ima, da mi ga ne prešpara. Ampak kit v soboto... A proda vedno vse? Vse. Wow. Vse, kaj jaz pridem, ponavadi, ajdo ga zihar nima več in reče, evo le, tega sem dal na stran in to je to. In pa lahko spakira, pa konča za tisti dan ob 1, ko prijem jaz, ali pa ob 12. Ampak kit na tržnico je tako ful mi je top, ker pozmeri več folka poznaš in potem videvaš. To je elita ljubljanska.
Jani tam tako lepo, na kavico pa. Ne, sej, mislim, ti se malo hecaš, ampak... Ne hecam se. A veš, koliko tako izjemno uspešnih posameznikov jaz srečam v soboto na tržnici? Ja, to so tudi te stare družine, to je že v bistvu že 50 let ali pa 100 let je tako. Ja. Pač to je, ja, elita je živela v centru, to nimaš kaj. In je tako cool, pa... Veš kaj? Pa grete tako na šampančka v lokalku? Ne, to spustim. Pa na cigaro. Ne, cool je tudi, ne vem, a to z leti pride. Ful začneš ceniti neke rutine v življenju. Ja, rituale tudi. Rituale. In ne vem, če si dva, isti je tudi kot neki, ampak pa tako, ful ti sede, da ob določeni uri na določen dan nekaj počneš vsak teden. Ja. Dobiš malo, ja, spoštovanje do teh. Vse imamo frenda na Instagramu, ki ima kavico pa keks. Pa keks. To je, verjetno, ker si malo starejši, pa dobiš ene take stvari, ki so prav zate. Vse so top. Ja, pomembne so, ja. Kaj pa ti? Sprehod zjutraj, zvečer? Zjutraj. Po noč? Ob kateri uri je to? Ne grem ven po noč. Zjutraj? Pa različno. 8, 9. A prav sprehod, tako? Ne, se ne grem vsak dan, ampak takrat, ko grem zjutraj reč. Pa probaš narediti 10,000 korakov vsak dan? Ne. Ti pa ne, ti imaš to ful. Ja, zdaj so te meseci, ker je to muka, ker kak dan, ker ne bi šel človek ven. Zdaj prvič uporabljam kamin in to. In zdaj tako zike kak dan v tednu, ker ne stopim sploh iz fleta. Pa kak dan, ker če bi lahko, ne bi, pa pač sem si tako spomnil, da moram stopiti. Tako da zdaj ne dosežem vsak dan teh 10,000, jaz imam celo 12,000 med poletjem. Ok, ja, probam. Jaz imam najdaljši prehod, ker sonce je visoko. Sploh zdaj. Tako da 1 popoldne, 2 popoldne, pa tudi poleti mi sedi tako 2 popoldne, 3. Kaj to pomeni, da je sonce visoko? Se pravi sred dneva? Sred dneva. Aha, ampak nekaj je tako ful vroče. Če je ful tako, med poletjem to pomeni ne ob 12, ampak ob 3. Ali pa ob 4. 11, tako. Ne pa zdaj ful pozno, ali pa ful zgodaj pa sploh ne. In sedi mi spad, sploh mi zdaj sedi dolgo spad, ker ko se jaz budim, ni več megle. Ful se mi zdi depresivno zbuditi v meglo. Čakaj, kdaj se pa zbudiš? Megle ni obenih. Ja. A toliko spiš, ok? Veš, zdaj se zbudam kar pozno, zdaj se zbudam... Spad greš tudi pozno? Ja, 2. Ne. Ob polnoči grem proti posli, kar pomeni, da ob enih zaspim in ob 9 imam budilko ponavadi. A ja, budilko imaš, ja. Sem mislil, da si že uspešen. Na tem področju zelo neuspešen. Včeraj nisem imel budilke in sem šel spat ob 1 in sem ob 11 se zbudil. Pa si pa ne prespan nekaj. 10 ur. Ob sobotah mi sede take dolg spanc. Ja, in tako. To mi ful sede. Jaz ko mi gledam zdaj. Ne, kam je neki... We are done, stari. Ob 6:30. Ja, se, mora malo spati. sem bolan, veš. Zdaj moram iti počivati, tako da... Jaz tudi. Dialog decembra, ful ljudi je pisal, da želijo prijeti na live, to je zdaj šansa, spod je link. Ampak to je za ful mal folka. To je za 20-30 ljudi in malo druženje, tako ekskluzivno. Kdor res hoče, bo prišel. Kdo hoče? Ampak to mora kaj plačati? Ne. Tudi jaz častim za jest. Zakaj pa ne bi naredili, da morajo plačati, pa damo to večeriti? Ne da se mi s tem ukvarjati zdaj. Pa nekaj moraš narediti, klej imamo pa že Google formo. Pa, se lahko rečemo, da ti... Sej malo ljudi to, veš, to ne bo zdaj. Takrat maja, 11. maja, pa delamo velik event za 200 ljudi. In takrat se pa bo plačal? Tam se pa bo plačal, ampak nimamo še informacij, kaj bo to, hotel sem sam povedati datum, da je en tak special event. Sej se moram tudi z vama zmeniti, kaj bomo v bistvu delali. Tako da. Ok. Ja. Ampak še kaj? To je to, hvala lepa. Peace out. Ja, se vidimo naslednji mesec. Čau.